Spoštovani gospod minister, državna sekretarka, gospe in gospodje, dobrodošli v hiši Evropske unije, ki ni zgolj hiša evropskih uradnikov, ampak je tudi hiša pogovora namenjena srečevanju z državljani, z različnimi deležniki in naš namen je, da se tukaj čim večkrat dobimo in pogovorimo o pomembnih zadevah za Slovenijo in za Evropsko unijo. Namen današnjega pogovora je bolj poglobljen diskusija o skupni kmetijski politiki, ki je za Evropsko unijo in za Slovenijo zelo pomembna. Veste namreč, da je 2. maja letos Evropska komisija pripravila predlog večletnega finančnega okvirja, ki pokriva obdobje od leta po letu 2020, 7-letno obdobje, in ki pravzaprav predstavlja vsa prioritetna področja dela Evropske unije za naslednjih 7 let po koncu te finančne perspektive. Kmalu po sprejemu tega celovitega predloga 2. maja smo začeli s sprejemanjem posameznih sektorskih predlogov in eden od najpomembnejših je ravno svežen o skupni kmetijski politiki. Gre za naš predlog o tem, kako se bo izvajala skupna kmetijska politika s proračunom v skupnem obsegu 365 milijard evrov in kako bo leta še naprej podpirala kmete podeželske skupnosti, kako bo spodbujala trajnostni razvoj in kako bo tudi s tem prispevala k varstvu okolja in podnebnim ukrepom. Omenjeni novi predlogi komisije dajo državam članicam tudi več prožnosti in tudi odgovornosti pri odločanju. V komisiji namreč predlagamo nov način dela, ki bo državam Evropske unije dal več prožnosti pri uporabi dodeljenih sredstev. Države bodo tako lahko 15% sredstev skupne kmetijske politike iz neposrednih plačil prerasporedile v podporo za razvoj podeželja in tudi obratno. Predlagamo tudi pravičnejši sistem zaradi boljšega usmerjanja podpore. Neposredna plačila ostajajo še vedno, kot veste, bistven del politike. Prednost pa boste imeli predvsem podpora malim in srednjim kmetijam ter tudi pomoč mladim kmetom. Poleg tega, da bodo neposredna plačila kmetom se zmanjšala od vrednosti 60 tisoč evrov naprej, plačila nad 100 tisoč evrov na kmetijo pa bodo omejena, je zelo pomembno, da tudi male in srednje kmetije bodo prejele več podpore na hektar. Države bodo pa morale vsaj 2% sredstev za neposredna plačila nameniti za pomoč mladim kmetom, torej tistim, ki na novo ustanavljajo kmetijsko gospodarstvo. Ob tem je zelo pomembno tudi, da se zavedamo, da predlog vsebuje zelo ambiciozne podnebne in okoljske ukrepe. Predvidoma ne bi kar 40% celotnega proračuna skupne kmetijske politike prispevalo k podnebnim ukrepom. Neposredna plačila bodo pogojena z boljšimi okoljskimi in podnebnimi zahtevami. Države pa bodo morale v podporo kmetom, ki presegajo obvezne zahteve, ponuditi ekosheme, financirane z deležem nacionalnih sredstev za neposredno plačila. Vsaj 30% nacionalnih sredstev dodeljenih za razvoj podeželja bodo pa namenjenih okoljskim in podnebnim ukrepom in države bodo lahko nadaljnjih 15% prenesle iz 1. V 2. steber za financiranje podnebnih in okoljskih ukrepov. Zdaj sem šel jaz zelo hitro skozi glavne številke. Kolegica Branka me je zelo skrbno poslušala, upam, da se nisem kaj zmotil, bistveno več boste zvedeli od nje. Predno pa zapustim govorniški odr, bi pa rad zgolj opozoril na to, da obstaja še nekaj drugih evropskih politik, ki so za kmetijstvo zelo pomembne. Omenil bi predvsem program Obzorja Evropa, torej to je program za raziskave in inovacije. Iz tega programa bo skupaj namenjeno 10 milijard evrov za raziskave in inovacije na tem področju. Gre za raziskave in inovacije na področju recimo uporabe velepodatkov, novih tehnologij, kontrol in spremljanja, naprimer preverjanje uporabe kmetijskih površin s satelitskimi posnetki in podobno. Ob tem je še zelo pomemben
dodaten nov program za digitalizacijo, ker veste, da prihaja do revolucionarnih sprememb, tako da moj poziv vsem skupaj, seveda danes se poglobljeno pogovarjamo tukaj o skupni kmetijski politiki, ne smemo pa pozabiti tudi drugih programov, ki predstavljajo zelo pomembno področje za modernizacijo, za posodabljanje dela na kmetijstvu. Hvala lepa in uspešen delovni dan vam želim. Sedaj pa k besedi vabim ministra magistra Dejana Židana, da nam pove nekaj ključnih vidikov in pa preliminarnih ocen z vidika ministrstva. Prosim. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, zlasti pa seveda lepo zdrav vsem prisotnim predstavnikom kmetov, nevladnih organizacij, drugih ministrstev, potrošnikov ter druge zainteresirane javnosti. Današnji dogodek, na katerem bo komisija predstavila svoje zakonodajne predloge, reforme skupne kmetijske politike, je že drugi v tej vrsti. Nedolgo nazaj smo skupaj z gospo Branko Tome, Branka, tudi tebe lepo zdrav, razpravljali o ključnih reformnih usmeritvah kmetijske politike in vesel sem, da si danes ponovno z nami. Takrat smo se, spoštovane gospe, spoštovane gospodje, strinjali, da je potrebno skupno kmetijsko politiko poenostaviti. Torej, da gremo stran od sistema enak pristop za vse, s čimer bi lahko dosegli boljše rezultate pri izvajanju skupne kmetijske politike v posameznih državah članicah. Ob tem, da je potrebno politiko poenostaviti, pa smo ves čas izhajali tudi iz predpostavke, da je potrebno zagotoviti ustrezno višino sredstev. Ob tem smo tudi izpostavili izzive, s katerimi se je potrebno soočiti. Usposobljeno za samo strateško načrtovanje, spremembo pristopa od izvajanega predpisanega na lastno oblikovanje politik, ter s tem tudi sprejetje večjega dela odgovornosti. Še vedno sem prepričan, da so ti cilje pravi, ko govorimo o reformi, in Slovenija si bo v pogajanjih prizadevala za rešitve, ki bodo to omogočile. Če tega ne bomo mogli doseči, pa si je potrebno postaviti vprašanje o smiselnosti in dodani vrednosti reforme. Branka nam bo v nadaljevanju zakonodajne predloge bolj podrobno predstavila. Sam pa bi želel z vami deliti prve preliminarne ocene ministrstva. Končnega stališča danes še ne moremo predstaviti, saj je obravnava predlogov na ravni Evropske unije šele na začetku. O predlaganih rešitvah bo potrebno ves čas govoriti tudi z našimi deležniki. In kakšne torej so naše prve ocene? Naj začnem pri denarju, nadaljujem z novim izvedbenim modelom in novo zeleno arhitekturo in zaključim s horizontalno uredbo. Čeprav se zavedamo širšega okvirja in dejavnikov, kot so Brexit, migracije, znotraj pogajanj o večletnem finančnem načrtu, smo izjemno kritični do zniževanja obsega sredstev za 5%. Zlasti pa za hudega zniževanja sredstev za politiko razvoja podeželja za 15%. Višina sredstev po naši oceni ne sledi obstoječim izzivom, kot so globalizacija, podnebne spremembe, spremenjena pričakovanja potrošnikov, dohodkovni položaj kmetov, nezastavljenim ambicijam reforme, kot so na primer rastoča pričakovanja glede prispevka kmetijstva, pri varovanju okolja in narave, ter soočanja s podnebnimi spremembami. Pri tem je za nas posebej zaskrbljujoče znižanje obsega sredstev za razvoj podeželja. Saj je to politika, ki zagotavlja razvoj in ključno prispeva k naslavljanju okoljskih in podnebnih problemov in prispeva k razvoju in ohranjanju vitalnega podeželja. Naj povem, da sem zato na zadnjem zasedanju Sveta ministrov za kmetijstvo in ribištvo podprl skupno izjavo držav s Francijo na čelo, ki se zauzemamo za dvig sredstev za skupno kmetijsko politiko na sedanjo raven. 23 držav nas je na koncu podalo isto zahtevo. To je minimum, ki ga moramo ohraniti, če želimo zagotoviti učinkovito izvajanje skupne kmetijske politike
in doseganje zastavljenih ciljev. Ključna novost reforme naj bi bila večja prožnost za države članice pri načrtovanju ukrepov, kar naj bi dosegli tudi z novim izvedbenim modelom in strateškim načrtovanjem. Če začnemo pri vsebinskih vprašanjih, moram povedati, da kljub napovedanim je še vedno veliko področij za države članice obvezno. Tako so na primer obvezni elementi shem neposrednih plačil, omejevanja, redistribucijsko plačilo, shema za okolje in podnebje ter tako imenovana ekoshema. Obvezno je tudi vključitev upravljanja s tveganjem v strateško načrtovanje, pri čemer upam, da uvedba predvidenih intervencij z tega področja ne bo obvezna. Prav tako ocenjujemo, da so pravila za strateško načrtovanje preobsežna in omejujoča. Obljubljenih poenostavitev v zakonodajnih predlogov ne vidimo. Predvideno je tudi zelo veliko izvedbenih in delegiranih aktov, kar lahko pomeni spet večje omejevanje držav članic na eni strani, na drugi strani pa tudi zamude pri pripravi in potrjevanju strateških načrtov. Naj vam zagotovim, da to ni zgolj ocena Slovenije, temveč praktično vseh držav. Potrebujemo enostavno programiranje strateških načrtov in enostavno izvajanje. Temu bo treba prilagoditi tudi zakonodajne rešitve glede programiranja, časovnice, sprejema aktov, postopkov potrditev z strani komisije, poročanja ter po potrebi predvideti tudi ustrezna prehodna obdobja. Za zagotavljanje skupnega okvirja je nedvoumno pomembno, da so določene definicije opredeljene na ravni Evropske unije, vendar morajo te biti takšne, da jih bo mogoče v praksi izvajati in uporabljati, na primer definicija za pravega kmeta. Pozitivno je, da bomo pa države članice nekatere definicije lahko prilagodile lastnim potrebam in lastnim razmeram. Pri neposrednih plačilih je pozitivno, da je vključena možnost razlikovanja višine osnovnega plačila glede na agronomske in socioekonomske kriterije. Ter da je vključena varovalka v primeru držav, ki bodo obdržale plačilne pravice in ki še niso prešle na enotno višino plačil na hektar. Prav tako pozdravljamo možnost, da države članice, ki imajo sedaj plačilne pravice, le-te lahko ukinejo. Mladi kmetje so pomembna prioriteta za Slovenijo. Zato pozdravljamo vse predvidene ukrepe, predpisana minimalna sredstva ter uskladitev definicije za mlade kmete za vse vrste ukrepov. Zelo so nam pomembna tudi proizvodno vezane podpore. Zato se zauzemamo za ohranitev sedanjega deleža v ovojnici za neposredna plačila. Pozdravljamo dodane možnosti pri izvajanju teh shem, kot je na primer v zvezi z možnimi področji, skozi katere države članice naslavljajo posebne težave v sektorju. Vezano na intervencije za razvoj podeželja, pozdravljamo nov koncept široke opredelitve predvidenih intervencij in pričakujemo, da tak pristop ne bo dodatno omejen z delegiranimi akti in izvedbenimi predpisi. Zavedamo se tudi večjih pričakovanj glede tega, kaj mora kmetijstvo doprinesti k varovanju okolja in narave ter na področju podnebnih sprememb. Tega tudi ne postavljamo pod vprašaj. Kljub temu pa se je potrebno vprašati, ali bomo te najbolj dosegli z obveznimi zahtevami ali spodbudami in ali to povečuje akceptanco strani kmetov. Poleg tega je pomembno tudi, ali nam bodo razpoložljiva sredstva znotraj SKP-ja to sploh omogočila. Zato na razširitev obveznih zahtev za pogojenost gledamo kritično. Ne le, da so v novo pogojeno združene sedanje zahteve na vzkrižne skladnosti ter vse zahteve iz ozelenitve. Vključene so tudi nekatere nove zahteve, ki bi bile za Slovenijo, če ne bodo prilagojene našim razmeram, težko izvedljive. Za nas je zato ključno prav to, da bomo ob upoštevanju klimatskih, pedoloških in strukturnih značilnosti kmetijskega sektorja posamezne države članice zahteve, definirane na ravni Evropske unije, lahko prilagodile dejanskim razmeram. Pri prostovoljnih ukrepih za okolje in podnebje v okviru razvoja podeželja je treba doseči, da bo poleg izgube dohodka in dodatnih stroškov mogoče vrednotiti tudi samo okoljsko korist. Slednje velja zlasti za tiste trajnostne kmetijske prakse, ki želimo dolgoročno ohraniti,
ker so pomembne za okolje in za naravo. Podpiramo tudi osredotočenost na okolje in potrebne spremembe v finančnem smislu, z določitvijo minimalno 30% sredstev programa razvoja podeželja za ta namen. Vendar menimo, da bi morali tako kot doslej ta procent upoštevati tudi plačila za območja z naravnimi in drugimi omejitvami, saj imajo pomembne učinke na okolje ter podnebje. Pri horizontalni uredbi menimo, da je poenotenje sistema IAK za ukrepe iz prvega in drugega stebra smiselno in da bo uvedba nadgrajenega sistema za spremljanje prispevala k učinkovitejši izvedbi ukrepov kmetijske politike. Pri tem pa moramo paziti, da bodo nove tehnologije, kot na primer uporaba satelitskih podatkov za nadomeščanje kontrol, uporabne tudi v državah, kjer so parcele izrazito majhne in kjer se soočamo z razdrobljeno posestno strukturo. Te specifike je treba upoštevati tudi pri nadgradnji celotnega sistema, ki za države, kot je Slovenija, pomeni nadpovprečno finančno breme, zahteva več časa, ter je zato treba predvideti ustrezna prehodna obdobja. Enako velja za področje upravljanja in kontrol kmetijskih skladov. Tovrstni stroški so za države, ki upravljajo manjše proračunske odhodke, preveliki in nesorazmerni. Zato si bomo prizadevali, da bodo nova pravila enostavnejša in v skladu z načelom proporcionalnosti in dejanskega finančnega tveganja. Spoštovane gospe, spoštovane gospodje, čeprav so nekatera stališča, ki sem jih sedaj povedal, upravičeno izvenela kritično, je pred nami obdobje, ko so možna pogajanja. Sam računam, da bomo zelo aktivni v skupini držav, ki zagovarja stališče, da novih ukrepov za manj denarja ne moreš izvajati. Novih zahtev do kmetov brez refundacije stroškov, ki pri tem nastajajo, ne moremo zahtevati. Novega razvoja brez financiranja razvoja ne moremo doseči. Tako da sam sem vesel, da je Slovenija v skupini držav, ki na to opozarja, in to je prvo področje, ker bo da potrebna učinkovita pogajanja. Drugo področje. Vsi se, kako ste videli, načeloma strinjamo z novo usmeritvijo, poenostavitev, možnost tega, da države prilagodijo kmetijsko politiko svojim potrebam. To je nujno potrebno. Mi smo drugačni kot Madžarska, Poljska ali Nemčija. Vendar, vkolikor bo nova politika samo takšna, da bodo administracije razbremenjene na evropske ravni, na slovenski, na nemške, avstrijski, madžarski in drugih, pa se bo količina administracije povečala, zlasti pa stanje, kakršno je sedaj, da ne vemo, kakšno bo administriranje. Saj se zelo veliko odločitev prenaša na podrejene akte, ki jih še ni in jih ne bo. Torej, pogajali se bomo o nečem, česar še ni. To so tveganja, ki jih moramo v procesu usklajevanj in pogajanj odpraviti. In če nam bo to uspelo, bo nova politika smiselna, bo v resnici reforma, ki bo prinesla poenostavitev in nov razvoj podeželja. Vkolikor nam to vsem skupaj ne bo uspelo, je pa reforma samo zavajanje. V tem primeru pomeni, da je sistema, ki je zapleten, vendar ga obvladamo, nas želijo siliti v sistem, ki je nedefiniran in ga nobena od 28 držav članic ne obvlada. Zato bodo tokrat potrebna intenzivna pogajanja, veliko usklajevanj znotraj Slovenije, da bo naš glas enoten, vendar jaz verjamem, da nam bo uspelo. Najlepša hvala. Hvala, gospod minister. Preden pa predam besedo gospe Branki Tome, naj povem, da se današnji dogodek snema in ga bo možno preko spletne strani MKGP ponovno pogledati, kolikorkrat boste želeli. Ravno tako bodo na razpolago tudi predstavitve, ki bodo v nadaljevanju predstavljene nam. Hvala in prosim Branki za besedo. Ja, hvala lepa za besedo. Lep pozdrav vsem skupaj. Sem vesela, da ste se zbrali v tako velikem številu, čeprav sem videla, da so ceste že zelo prazne in da je veliko Slovencev že na dopustu.
Vidim pa, da je tole zanimiva tema in mislim, da bomo imeli tudi zelo zanimiv pogovor. Prezentacija, ki jo bom danes naredila, je bolj ali manj standardna v tem smislu, da gremo po vseh državah članicah, kjer predstavljamo pač vsebino predlogov, ki jih je komisija sprejela torej 1. junija. Povedati moram, da sem prezentacijo sama prevedla, zato se že vnaprej opravičujem, če je kakšna beseda mečken drugačna, kakor ste je vajeni, gre za kar kompleksne izraze, pa ni vse enostavno iz angleščine v slovenščino prevesti. Sicer sem si pomagala tudi s prevodi zakonodajnih predlogov, tako da upam, da vse ni noter kakšnih napak. Predstavitev, torej povedano je bilo, da bo nova kmetijska politika temeljila na 3 uredbah. Prezentacija ni narejena na način, da bi šli po uredbah, a ne? To bi bilo mal preveč dolgočasno, pa verjetno tudi mal preveč tehnično, ampak prezentacija pač povzema vsebino vseh uredb in je recimo narejena z vidika vsebine, ne pa z vidika posameznih členov, kakor si sledijo v teh 3 zakonodajnih predlogih. Tako da si bomo pogledali sledeče zadeve. Najprej glavne izzive skupne kmetijske politike, na to, kakšen je proračun in kakšna bo porazdelitev proračuna. Nadalje, mogoče nekaj, štiška rekla, le, ni nič ravnega. Nadalje, kakšni so cilji bodoče skupne kmetijske politike in pa kjere so prednostne naloge v okviru teh ciljev. Potem si bomo pogledali, recimo temu, nova paradigma skupne kmetijske politike, namreč gre se v predlogu, ki ga je predstavila komisija, se gre predvsem za to, da bi bili bolj usmerjeni na uspešnost politike, pa manj na samo izvajanje v smislu, da se pri vsakem upravičencu pregleduje v vsakem trenutku njegovo stanje. Torej, v prihodnosti nas bo bolj zanimalo, ali so cilji doseženi, kakor nas bo zanimalo, kako vsak posamezen upravičenec izpolnjuje zahteve. Potem bomo pogledali še intervencijsko logiko skupne kmetijske politike. Na koncu bom pa skušala tudi odgovoriti na vprašanje, kaj bo bolj enostavno. Slišimo veliko kritik, da to, kar je predlagala Evropska komisija, da ne gre v smer poenostavitve, da zna biti še bolj zakompliciran. Jaz bom pač pokazala, v čem so poenostavitve in pa tudi pač nekaj o tem, kaj je predvideno, da bo politika bolj moderna, bolj sodobna. Torej, zakonodajni predlogi so bili predstavljeni strani komisije, strani komisarja Hogana 1. junija, približno en mesec po tistem, ko je bil predstavljen osnutek proračuna. Torej, kot je že povedal predstavnik Evropske komisije v Sloveniji, 2. maja je Evropska komisija sprejela predlog za bodoči proračun in posledično so bili pripravljeni oziroma so bili objavljeni zakonodajni predlogi na različnih področjih, na področju kohezijske politike in potem 1. junija na področju kmetijske politike. Takrat je komisar Hogan podal naslednjo izjavo. Današnji predlog, torej zakonodajni predlogi, uresničuje zavezo komisije za posodobitev in poenostavitev skupne kmetijske politike. Predstavlja resnično subsidiarnost za države članice, torej prehod od več pristojnosti državam članicam in manj pristojnosti na strani Evropske unije. In pa zakonodajni predlogi zagotavljajo bolj odporen kmetijski sektor v Evropi in povečujejo ambicije glede podnebne in okoljske politike. Torej,
ti zakonodajni predlogi so nekako uresničitev ali pa udejanitev glavnih ciljev, ki jih je Evropska komisija že predstavila v novembrski komunikaciji, torej sporočilo o prihodnji skupni kmetijski politiki, o katerem smo se tukaj pogovarjali meseca februarja. Ne. Zakonodajni predlogi so zdaj nadaljni korak v postopku sprejemanja bodoče zakonodaje. Zakonodajo bosta pa sprejela svet in Evropski parlament, pri čemer osnutek za razgovore dajo ti zakonodajni predlogi. Najprej si poglejmo glavne izzive skupne kmetijske politike. Povedala bi še to, da pri pripravi vsake politike je treba odgovoriti na vprašanja, zakaj politika ali pa zakaj reforma politike ali pa zakaj prilagoditve politike, potem kako bo to narejeno, nadalje za koga, torej kdo so tisti, ki bodo deležni ali pač nove politike, ki bo prišla, ali pa sprememb politike, kakor je zadeva tukaj, in pa koliko, torej kakšna so sredstva. In tudi prezentacija boste videli narejena na ta način, torej slajdi so razdeljeni na način, da prikazujejo zakaj, koliko, kako in pa za koga. Najprej se vprašamo, zakaj. Torej, zakaj je treba poseči v skupno kmetijsko politiko takšno, kot jo poznamo, oziroma takšno, kot je bila oblikovana za obdobje 2013-2020, z določenimi spremembami, ki smo jih videli, ki so stopile v veljavo z letom 2018. Razlogov je več. Eden od razlogov, zakaj se to dela na vsakih 7 let, je pa zato, ker je finančni okvir Evropske unije pripravljen za 7 let in ker se pač vse politike morajo izvajati v okviru finančnih sredstev, ki so na razpolago. Zakaj je z vidika vsebine potrebno opraviti določene spremembe skupne kmetijske politike? Veliko analiz je bilo narejenih v zadnjem letu, dveh, treh, z namenom sprememb kmetijske politike. Tudi je bilo široko javno posvetovanje, ki je bilo pač namenjeno temu, da najširša javnost lahko pove, kaj si misli o kmetijski politiki in kaj pričakuje od kmetijske politike. In vsta proces je pokazal tako na dosežke skupne kmetijske politike, kot tudi na pomankljivosti. Med dosežki velja izpostaviti povečanje konkurenčnosti kmetijstva Evropske unije. V zadnjih letih je Evropska unija postala neto izvoznik agroživilskih proizvodov. Kmetijska politika je imela pozitiven vpliv na delovna mesta, tudi je vplivala na rast, predvsem na rast podeželskih območij in pa na zmanjšanje revščine v okviru na podeželju v Evropski uniji. Prav tako je kmetijska politika zagotovila relativno stabilnost prihodkov kmetov in to v okviru cenovno zelo nestabilnega okolja, predvsem mislimo tukaj na krizo iz leta 2008 in njene posledice in veliko nihanje cen inputov in surovin za kmetijsko proizvodno. To lahko štejemo med glavne dosežke, hkrati pa analize in pa strokovno mnenje razkrivajo tudi pomankljivosti in prav na te pomankljivosti je pač treba pokazati in poskusati nekaj narediti v zvezi z njimi v politiki, ki bo po letu 2020.
In sicer glavne pomankljivosti so, da kljub doseženemu napredku pri sami kmetijski proizvodnji je okoljska učinkovitost kmetijstva še vedno relativno nizka in je treba izboljšati. Poleg tega je rast produktivnosti dela v kmetijstvu v glavnem posledica odtoka dela, torej tega, da se podeželska območja še vedno praznijo. Manj je pa rast produktivnosti dela posledica raziskav, inovacij, naložb, skratka razvoja v podeželskih območjih. Še naprej obstajajo kritike skupne kmetijske politike, predvsem v tem smislu, da povzroča neenakosti. Znan je stavek, da gre 80% vseh neposrednih plačil 20% kmetov. Pojavlja se vprašanje varnostne mreže, torej kadar nastanejo situacije, krizne situacije, kakšne možnosti obstajajo, kakšni ukrepi obstajajo, da se kmetom pomaga, kadar je pač ogrožen, je ogrožen del njihovega prihodka. In pa pač kritike gredo tudi na račun tega, da je skupna kmetijska politika čezdalje bolj kompleksna, čezdalje bolj komplicirana in da pač kljub temu, da se vsakih 7 let, ko pride do reforme, prizadevamo za njeno poenostavitev, da vsaka nadaljna reforma vodi še k nadaljnim komplikacijam. Treba pa je vedeti, da pač vse te pomankljivosti, ki obstajajo, da jih je treba obravnavati v spremenjajočem se širšem okolju. Zato je pač tudi vprašanje tako kompleksno in rešitve niso enostavne. Namreč pričakovanja o ravni kmetijskih cen in cen surovin so se zelo spremenila v primerjavi s politiko, ki je bila pripravljena za obdobje po 2013. Ne? Ko se je pripravljala politika za obdobje 2013-2020, to se je pač politika pripravljala v letih 2010, 11, 12, takrat je bilo obdobje krize ali pa takoj po krizi, kmetijstvo se je soočalo z izjemno visokimi cenami inputov za proizvodno in z izjemnim nihanjem teh inputov. Zdaj je situacija mečkan drugačna in sicer so se cene inputov v primerjavi z recimo 7-8 let nazaj precej znižale, pa nihanja so tudi nekoliko manjša, kot so bila takrat. Kar se je tudi zelo spremenilo v zadnjem obdobju, je splošno svetovno trgovinsko okolje. Kmetijstvo pač je ekonomska, je gospodarska panoga, tako kot vse ostale in iz tega vidika pač tudi aktivno udeleženo v svetovnih gospodarskih, torej v svetovnih trgovinskih ciklih in trgovinsko okolje se je v zadnjih letih zelo spremenilo. Prej so pač bila dost uspešna pogajanja v okviru svetovne trgovinske organizacije, je prišlo do določene liberalizacije, je prišlo do dogovorov v okviru svetovne trgovinske organizacije. Danes multilateralni okvir žal ne funkcionira več tako dobro, kot je funkcioniral nekoč in čezdalje več dogovorov se ustvarja bilateralno. Tako se Evropska unija pogaja s številnimi tretjimi državami za liberalizacijo trgovine s kmetijskimi proizvodi in pač poskuša za evropske kmetovalce najdeti najugodnejšo situacijo v teh bilateralnih sporazumih. Tretja stvar, ki se pa zelo spreminja in ki povzroča torej nestabilnost in nestabilno okolje,
So pa same podnebne spremembe in pa torej potreba potem, da se varuje okolje in da se gre v smeri čezdalo večje trajnosti, pač trajnosti proizvodnje, trajnosti samega načina življenja. Tako da je treba v kmetijsko politiko v kmetijski politiki veliko bolj upoštevati tudi vse cilje, ki jih imamo glede podnebja, okolja in pa trajnostnega razvoja. Pa ne bojo to na primer cilji, ki so si jih države zadale v okviru torej ciljev trajnostnega razvoja, ali pa v okviru torej pogajanj ali pa dogovorov o podnebnih spremembah, torej COP21 dogovori, ki so bili doseženi v Parizu. Torej, vse to so nekako pridobljene izkušnje iz o kmetijski politiki ali pa o stanju in pa o stanju evropskega kmetijstva, ki so dali osnovo za razmislek o tem, kako naprej. Na podlagi vseh analiz in razmislekov in pogovorov, ki so potekali pač v zadnjih dveh, treh letih, so bile oblikovane prednostne naloge za bodočo skupno kmetijsko politiko. Med njimi bi želela izpostaviti glavne štiri. To so prvič poenostavitev in posodobitev skupne kmetijske politike, potem podpora razvoju na znanju temelječega kmetijstva, torej veliko pozornosti je usmerjene v to, da bi bilo v prihodnosti kmetijstvo ali pa kmetovanje bolje povezano z znanostjo, z rezultati znanosti in raziskav in da bi torej proizvajalci lahko bolje uporabljali nove tehnologije, pač rezultate digitalizacije in nasplošno, da bi do njih priteklo več znanja in bi se na ta način tudi kmetijstvo posodobilo. Omenila sem že potrebo, da si zadamo višje cilje na področju okolja in podnebja, tudi v to smer grejo zakonodajni predlogi in pa omenila sem kritike na to, da določen delež kmetov prejme zelo velik delež neposrednih plačil ali pa sredstev iz naslova skupne kmetijske politike. Pa ne gre samo za to, ampak poleg tega gre tudi za to, da je treba poskrbeti, da bo podpora po državah članicah bolj pravična. Pokazala bom graf, iz katerega bo razvidno, da so neposredna plačila v določenih državah članicah zelo visoka, v določenih državah članicah zelo pod povprečjem Evropske unije in zakonodajni predlogi gredo tudi v to smer, da bi se to delno izravnalo. Tako da kar pejmo na finančna sredstva in si poglejmo, kakšen bo proračun, tudi kako bo skupna kmetijska politika umeščena v ta proračun in pa kako bojo sredstva porazdeljena med državami članicami. Torej, finančni okvir je bil sprejet 2. maja. To je finančni okvir za celotno Evropsko unijo, vsa sredstva, ki bodo na razpolago za skupne politike. Med skupnimi politikami, torej skupna kmetijska politika, pa kohezijska politika, mislim, da sta te dve mogoče najbolj znani. Treba je pa vedeti, da sredstva, ki jih ima Evropska unija, da so porabljena tudi za številne aktivnosti na področju zunanje politike, na področju obrambe, na področju migracij,
tudi na področju notranje politike. Skratka, z evropskim proračunom se financirajo številne politike in številne dejavnosti. Evropski proračun bo v prihodnosti zaradi izstopa Velike Britanije nižji. Treba je vedeti, da je Velika Britanija neto plačnica v evropski proračun, tako da se pač zato, ker Velika Britanija ne bo več plačevala v evropski proračun, da bo nastala določena finančna luknja. Zaradi tega, torej manj sredstev, ki bodo pretekla v evropski proračun zaradi odhoda Velike Britanije in pa zato, ker je treba nameniti določena sredstva, relativno več sredstev za določene druge politike, predvsem za politiko migracij, za politiko obrambe. Posledično zaradi tega bo na razpolago v prihodnosti relativno manj sredstev kot sedaj. Evropska komisija je sicer predlagala, da bojo države članice vplačevale nekoliko več sredstev v evropski proračun, ampak to še vedno ne bo pokrilo pač vsega, torej teh dveh situacij, torej situacija Brexita in pa situacija, ko je treba določena sredstva nameniti za cilje, ki so predvsem namenjeni varovanju Evropske unije in pa migracijam. Torej proračun Evropske unije za obdobje 2021-2027 predvideva zaradi teh dveh poglavitnih razlogov 5% znižanje kmetijskih sredstev. Evropska komisija predlaga znižanje na način, da se bodo sredstva bolj znižala za politiko razvoja podeželja in manj za politiko neposrednih plačil. In sicer 5% znižanje sredstev bo narejeno tako, pač komisija predlaga, da bo narejeno tako, da se bodo neposredna plačila znižala za 3,9%, sredstva za razvoj podeželja pa za približno 15%. Pač treba je vedeti, da je sredstvo za razvoj podeželja relativno precej manj kot sredstvo za neposredna plačila in če hočemo doseči 5% rez, pri čemer želimo manjši rez na neposrednih plačilih, je potrebno narediti relativno večji rez na sredstvih za razvoj podeželja. Pomembno je poudariti, da bo v kratici skupna kmetijska politika, kjer je pač S stoji za skupna, treba je poudariti, da so zakonodajni predlogi narejeni na način, da bo to še vedno močna skupna politika. In ta S v skupni kmetijski politiki se bo ohranil predvsem na način, da bodo torej cilji kmetijske politike določeni na ravni Evropske unije, da bo okvir za spremljanje teh ciljev določen na ravni Evropske unije in da bodo poglavitne intervencije, ali pa rečemo ukrepi, torej poglavitne intervencije prav tako določene s strani Evropske unije in pa glavne definicije določene s strani Evropske unije. Bo pa več pristojnosti danih državam članicam, ki bodo lahko določile pač, kako bodo te cilje izvajale in pa bojo imele pač tudi pristojnosti nadalje definirati določene definicije oziroma definirati v skladu s svojimi potrebami. Velikokrat slišimo, da Bruselj vsem odloči, da zahteve prihajajo iz Bruslja,
da se zadeve morajo tako izvajati, ker je tako Bruselj rekel. Kadar govorimo o Bruslu, seveda mislimo na zakonodajo Evropske unije. Ti zakonodajni predlogi grejo v obratno smer. Zakonodajni predlogi grejo v smer, kjer bodo več pristojnosti imele države članice in kjer bo manj pristojnosti Evropske unije. Minister je povedal, da seveda, da bodo na podlagi teh zakonodajnih aktov, ko bodo sprejeti, nastali tudi implementacijski in delegirani akti. Res je, vsaka zakonodaja, to je pač v skladu za pogodbo Evropske unije, potrebuje implementacijske in delegirane akte, vendar pa so poglavitne zahteve, poglavitni cilji, poglavitne definicije v osnovnih aktih. Države članice pa bodo potem na osnovi osnovnih aktov lahko naredile naprej bolj podroben razrez ukrepov in bolj podrobne definicije. Oblikovanje evropskih politik, vseh, ne samo kmetijske, gre tudi čezdalje bolj v smeri, da je treba v vseh politikah zagotoviti boljše povezave z drugimi politikami. In tudi v kmetijski politiki je treba zagotoviti boljšo povezavo s politiko okolja, z varovanjem okolja, z naslovitvijo podnebnih sprememb. Bolj se je treba povezati z raziskavami in z razvojem, tudi upoštevati bolje zdravje ljudi, zdravje živali, ker je pač čezdalje bolj gre v smeri iskanja sinergij in zaradi tega je tudi zdaj predlog kmetijske politike narejen tako, da se cilji medsebojno prepletajo in da obstajajo tudi horizontalni cilji ali pa recimo cilji, ki grejo preko večjih tem. Kjere bojo glavne spremembe skupne kmetijske politike? Povedali smo že, okoljske in podnebne ambicije bodo večje. Iz tega tudi izhaja, da bo pogojevanje za dostop do neposrednih plačil, da bodo zahteve večje. Sprememba je tudi vzpostavitev ekoshem v prvem stebru skupne kmetijske politike in pa strateški načrt, ki ga bo morala narediti vsaka država članica, ki bo pokrival celotno kmetijsko politiko oziroma ki bo pokrival vsa sredstva, ki so na razpolago iz evropskega proračuna. Tako sredstva iz Evropskega jamskega sklada, kot sredstva iz sklada za razvoj podeželja. Doslej je bilo pač načrt ali pa program razvoja podeželja potrebno narediti samo za en del, torej za ta del, ki je financiran iz sklada za razvoj podeželja. V prihodnje strateški načrt bo zajemal celotno vsa sredstva, ki jih posamezna država članica prejme za izvajanje kmetijske politike iz evropskega proračuna. Potrebno bo določiti cilje, ki dodajajo EU vrednost. V bistvu so te cilji že določeni v samih uredbah, jih bomo videli mečken kasnej. Te cilji so narejeni tako, da bo skupna kmetijska politika bolj trajnostna, enostavnejša in sodobna. Bolj bo treba skrbeti za to, da bodo podpore ciljno usmerjene. Omenila sem že prej, kar nas bo predvsem zanimalo v bodoči politiki je, ali so cilji, ki jih bo država zapisala v strateški načrt, ali so te cilji izpolnjeni in država članica bo pač v strateškem načrtu podala določene vrednosti svojih ciljev, ki jih bo potem zasledovala vsako leto.
Glede teh sprememb, ki so predlagane, se pričakuje, da bo prišlo do boljše povezave z raziskavim prenosom znanja in digitalnim gospodarstvom. Države članice bodo opredelile cilje, ki jih imajo za svojo kmetijsko politiko, in te cilji bodo temeljili na potrebah. In zato, ker ne bo več toliko pravil predpisanih strani Evropske unije, bojo države članice imele pač več prožnosti pri tem, kakšne ukrepe bodo izvajale in koliko sredstev bodo namenile za posamezne ukrepe. Tako da govorimo o tem, da nova politika nekako predstavlja prehod od skladnosti k večji smotrnosti ali pa k večji uspešnosti. In to je v bistvu vzporednica temu, da je finančni okvir baziran na osredotočanju na rezultate. Verjetno ste slišali za angleški izraz result-based budgeting, torej da se finančna sredstva dejansko fiksirajo na cilje in na izpolnjevanje ciljev, tako se more tudi v kmetijski politiki, torej se je treba usmeriti ne toliko na samo skladnost izvajanja, ampak predvsem na doseganje ciljev. Proračun Evropske unije. Proračun Evropske unije za obdobje 2021-2027, torej kar zadeva kmetijstvo, je fiksiran na 365 milijard, kar pomeni približno 52 milijard na leto. To vidite na tem grafu. Torej, ta graf prikazuje sredstva za skupno kmetijsko politiko od leta 80 naprej. Glede na to, da sem že februarja razložila tale graf, ne bom šla zdaj v podrobnosti, ideja te predstavitve je, da se pač vidi 5-odstotni rez sredstev in pa pač programirana sredstva v višini približno 52 milijard na leto. Omenila sem tudi, da so plačila v državah članicah zelo različna. To prikazuje tale graf, ki hkrati tudi prikazuje, kako se bodo ta plačila zbliževala. Ali pa, če povem z enostavnimi besedami, znižanje plačil v državah, kjer namenjajo največ na hektar, z namenom zvišanja plačil v državah, kjer namenjajo najmanj na hektar. Lahko vidimo na levi strani grafa, da so države članice, ki plačujejo neposredna plačila na hektar v višini nekje 550 ali pa čez 500 evrov. Medtem ko imamo na drugi strani grafa, torej na desni strani, države članice, kjer neposredna plačila ne dosegajo 200 evrov na hektar. Tovrstne, predvsem seveda je problematičen tisti del, kjer države članice ne dosegajo nekega povprečja Evropske unije. Povprečje Evropske unije je za modro črto, je nekje pri, bom rekla, 275 evrih. Sredstva skupne kmetijske politike naj bi bila prerazporejena na način, da bodo države, ki zdaj prejemajo zelo nizka plačila, postopoma povečevale ta plačila. In sicer je ideja v tem, da bi v obdobju naslednje finančne perspektive, se pravi do leta 27, plačila povečala toliko, da bi pokrila polovico razmaka, ki ga imajo do 90%. To je zdaj malo kompliciran povedan, ampak če pogledate zeleno črto, torej zelena vodoravna črta je 90% povprečja Evropske unije
In vidite na desni strani države zadnji svetlozelen stolpec, povsod kaže njihovo višino leta 27. Torej, ideja je, da se bodo plačila leta 27, povečevala se bojo letno, ne, ampak da bodo leta 27 zapolnile polovico tega manka, ki ga imajo do 90%. Na ta način bo pač manj kritik na to, kakšna je neenakost plačil v državah članicah. Zdaj boste sicer verjetno rekli, da so stroški dela različni v državah članicah, pa da je cena zemljišč različna v državah članicah in da so to mogoče vzroki, zakaj so plačila tako na hektar tako različna. Res je, da so stroški zemljišč različni, res je, da so stroški delovne sile različni, ampak treba je pa hkrati tudi vedeti, da je pa veliko izzivov zelo podobnih. Torej izzivi, kar zadeva konkurenčnost, izzivi, kar zadeva varovanje okolja, kar zadeva boj proti podnebnim spremembam. Veliko izzivov je zelo enakih, čeprav v različnih delih Evropske unije in iz tega vidika je smiselno, da se neposredna plačila začnejo vsaj mal približevati po državah članicah. Verjetno ste vmes že ugotovili, kje je Slovenija, torej Slovenija ima plačila nekoliko nad povprečjem Evropske unije in je tudi predvideno rahlo znižanje do leta 2027. Zdaj se pa poglejmo cilje in prednostne naloge skupne kmetijske politike. Teh je 9, v bistvu so vsi navedeni v telih krogcih, ampak bom šla kar naprej in jih bom predstavila na telem slajdu. Torej, cilji politike so bili narejeni pač na podlagi vseh analiz in analiz raziskav in pa javnega posvetovanja. So v skladu z pogodbo o Evropski uniji in govorimo o 3 glavnih ciljih kmetijske politike, torej spodbuda pametnemu in odpornemu kmetijskemu sektorju, ki zagotavlja tudi prehransko varnost v Evropski uniji, potem okrepiti varovanje okolja, torej vzpostaviti primerne podnebne ukrepe in pa prispevati k ciljem Evropske unije, ki si jih je Evropska unija zadala na področju okolja in podnebnih sprememb. Hkrati pa še okrepiti družbeno-gospodarsko mrežo podeželskih območij. Ti glavni 3 cilji skupne kmetijske politike so potem razdeljeni na posebne cilje. Imamo 3 gospodarske cilje, 3 okoljske in podnebne cilje in pa 3 socialne cilje, kar zadeva gospodarske cilje. Ostajajo približno enaki, kot so bliže doslej, torej podpora dohodkom kmetij in odpornost kmetij. To bo udejanjeno s tem, da se bodo neposredna plačila ali pa instrument neposrednih plačil ohranil. Potem povečanje konkurenčnosti in tržne usmerjenosti in pa izboljšanje položaja kmetov v vrednostni verigi. Kar zadeva izboljšanje položaja kmetov v vrednostni verigi. Naj povem, da se zakonodajni predlogi, ki so pač danes tema teh pogovorov, ne naslavljajo vprašanje izboljšanja položaja kmetov v vrednostni verigi, zato ker se ločeno, ker je Evropska komisija podala ločeno zakonodajni predlog. Torej gre za zakonodajne predloge, ki se nanašajo na nepravične unfair trade practices, torej nepravične trgovinske prakse. Zato je že Evropska komisija podala predlog, mislim, da aprila, dva meseca preden je podala zakonodajne predloge za prihodno kmetijsko politiko. Potem imamo okoljske podnebne cilje. Podarili smo že, da morajo te priti bolj do izraza v vsaki
politike Evropske unije, tako tudi v kmetijski politiki. Po eni strani gre za to, da je treba prispevati k blaženju podnebnih sprememb in prilagajanju na nje, spodbujati učinkovito gospodarjenje z viri, ki bo trajnostno, in pa ohranjati naravo in pa podeželsko krajino. Potem imamo socialne cilje, pri socialnih ciljih privabljanje novih kmetov. Tukaj bomo videli ukrepe za mlade kmete, ki jih je tudi, kar je tudi minister izpostavil kot ena prioritetnih nalog za Slovenijo. Torej, olajšanje razvoja podjetij in pa generacijska pomladitev. Potem med socialnimi cilji spodbujanje zaposlovanja, torej večja zaposlenost na podeželskih območjih z namenom rasti podeželskih območij in lokalnega razvoja in odprava revščine na podeželskih območjih. Zadnji cilj pa je naslovitev družbenih zahtev o zdravju, odpadkih, dobrem počutju živali. Skratka, v kmetijsko politiko se čezdalje bolj vpenjajo tudi cilji, ki jih imajo ljudje, glede recimo bolj pričakovanj, ki jih imajo v zvezi z zdravo hrano, v zvezi z zdravjem živali, z dobrim počutjem živali. Omenila sem, da so tudi horizontalni cilji, torej cilji, ki grejo čez vsa področja politike. To so trajnost, torej zagotoviti trajnostni razvoj kmetijstva, poenostavitev, torej želja je, da bi bila kmetijska politika bolj enostavna in bolj učinkovita, in pa posodobitev, torej modernizacija, kjer je pa treba spodbujati znanje, inovacije, digitalizacija v kmetijstvu in na podeželju. Povedala sem že, kjer so prednostne naloge prihodnje skupne kmetijske politike, dajmo si zdaj to pogledati malo bolj v detajle. Z namenom, da bi bila komponenta okolja in podnebnih ukrepov bolj vpeta v kmetijsko politiko, pa tudi v vse ostale politike, so cilji in seznam razpoložljivih vrst intervencij, pri intervencijah mislimo na ukrepe, ne? Torej cilji in pa seznam razpoložljivih vrst ukrepov, ki se nanašajo na zrak, vodo, tla, biotsko raznovrstnost, so določeni s strani Evropske unije. Zakaj s strani Evropske unije? Zato, ker so to cilji, ki zadevajo celotno Evropsko unijo in morajo biti zato pač opredeljeni v samih aktih Evropske unije. Kako bodo ti cilji izpolnjeni, bodo pa določile države članice. Države članice bodo v strateškem načrtu opredelile ustrezne ukrepe za dosego teh ciljev, in sicer na podlagi svojih potreb. Cilji so skupni, ker se celotna Evropska unija pač bojuje proti podnebnim spremembam, ker celotna Evropska unija skrbi za varovanje okolja. Kako bo to doseženo v določeni državi članici, pa bo država članica določila sama na podlagi tega, katere ukrepe bo zbrala in koliko sredstev bo namenila za te ukrepe. Torej, slišali smo že novost v zvezi s tem, to bodo ekosheme. Ekosheme v prvem stebru, torej plačane iz sredstev, ki so namenjena neposrednim plačilom, in še vedno bodo kmetijsko-okoljski ukrepi v drugem stebru. Hkrati smo tudi že omenili, torej pogojenost plačil. Plačila bojo pogojena z izpolnjevanjem standardov, torej z, tako kot zdaj, izpolnjevanjem navzkrižne skladnosti, izpolnjevanjem pogojev dobre kmetijske in okoljske prakse. To, kar je bila do zdaj zelena komponenta, bo prav tako vključeno v pogojevanje, vendar na veliko, bom rekla, enostavnejši način, v tem smislu, da ne bo na strani Evropske unije,
predpisano, katere točno ukrepe je treba izvajati, ampak bo država članica lahko sama določila okvir izvajanja. To bodo trije glavni elementi z namenom varovanja okolja, kjer bodo kmetje lahko, torej določene stvari bodo morali izpolnjevati, zato da bojo prejeli neposredna plačila, dodatno pa se bodo lahko vključili še ali v ekosheme ali v ukrepe, ki bodo programirani na strani razvoja podeželja. Podpora bo bolj ciljno usmerjena. Treba je vedeti, da so neposredna plačila pomembna varnostna mreža za dohodke kmetij. Dohodki ali pa prihodki kmetov zaostajajo za prihodki ostalega gospodarstva, zato neposredna plačila torej ostajajo in so torej pomembna varnostna mreža. Je pa treba dohodkovne podpore nekoliko, bomo rekli, uravnotežiti ali pa bolje usmeriti, in sicer z, kar imenujemo, notranjo konvergenco in pa s prerazporeditvenimi plačili. Plačila naj bi bila bolj pravična s tem, da bi postopno zmanjševali plačila, ki so večja od 60 tisoč evrov, in pa da bi zgornjo mejo plačil omejili z 100 tisoč evri. To je predlagano v zakonodajnih ukrepih. Torej, postopno zmanjševanje podpor na 60 tisoč evri in pa zgornja meja 100 tisoč evri. Kmetijstvo se mora bolj opirati na znanje, inovacije in tehnologijo. Zakonodajni predlogi zato predvidevajo boljšo povezavo med znanjem in kmetovanjem, več spodbude pametnemu kmetijstvu, zato so pač namenjeni določeni ukrepi, predvsem na področju razvoja podeželja. Povedati bi želela, da je veliko več sredstev namenjenih za raziskave, in sicer ne v okviru sredstev za skupno kmetijsko politiko, ampak v okviru Horizon Europe, torej obzorje Evropa. To je okvir za sredstva, ki so namenjena za raziskave. Do zdaj so bila sredstva približno 5 milijard, zdaj bojo povečana na 10 milijard evrov. Torej, 10 milijard evrov je predvidenih za raziskave za naslednje finančno obdobje na področju kmetijstva, okolja in prehrane. Zelo pomembno v prihodnem proračunskem obdobju ali pa v prihodnji kmetijski politiki bo kmetijsko svetovanje. Kmetijsko svetovanje kot ukrep že obstaja, vendar zakonodajni predlogi predvidevajo njegovo okrepitev na način, da bodo kmetijsko-svetovalne službe morale zagotavljati svetovanje v veliko širšem obsegu kot doslej. Naprimer, kmetijsko-svetovalne službe bodo morale zagotavljati svetovanje tako za prvi steber kot za drugi steber, torej tudi za vsa, recimo za ukrepe razvoja podeželja. Morale bodo zagotavljati izobraževanje ali pa svetovanje za vse zahteve, ki jih je potrebno izpolniti za pridobitev neposrednih plačil. Prav tako ne bi svetovalne službe zagotavljale svetovanje pa znanje za to, da bi se kmetijstvo moderniziralo, torej v zvezi z uporabo modernih tehnologij, v zvezi z uporabo vsega, kar nam daje na voljo digitalizacija in tako naprej. Veliko smo slišali o tem, da se spreminja sistem izvajanja skupne kmetijske politike. Da na strani Evropske unije ne bo več v zakonodaji
določeno toliko definicij in pogojev in pogojev za upravičenost in tako naprej, ampak da bodo to določile države članice. In z tega vidika govorimo o novem modelu izvajanja skupne kmetijske politike. Tale prezentacija prikazuje, kaj bo narejeno na strani Evropske unije, torej v zakonodaji Evropske unije, kaj bojo pa države članice same naredile na podlagi te zakonodaje. Povedali smo, da je treba cilje o bodoči skupni kmetijski politiki določiti na strani Evropske unije. Prvič zato, ker so cilji široki cilji, ker so široki cilji za kmetijstvo zelo podobni. Drugič zato, da se zagotovi enoten okvir, v katerem lahko potem države članice same naprej naredijo določene opredelitve. Torej, cilji Evropske unije na podlagi kmetijstva smo povedali, da jih je 9 glavnih ciljev, države članice bojo pa določile, kako jih bojo izvajale. Teh 9 ciljev, ki so opredeljeni na strani Evropske unije, bo imelo tudi enoten sistem za spremljanje. Torej, v zakonodaji so pripravljeni kazalniki, s katerimi se bo spremljalo izvajanje teh ciljev. In na ravni Evropske unije, torej v zakonodaji, ki je predmet današnjih pogovorov, bodo tudi navedene široke vrste intervencij. Jaz sem jih pač že nekaj omenila, še naprej, torej neposredna plačila, pa novosti ekoscheme, pa ukrepe razvoja podeželja. Skratka, to je opredeljeno na strani Evropske unije. Konkretno za razvoj podeželja naj povem, da smo zadevo skušali zelo poenostaviti. Če pogledate zdajšnjo uredbo za razvoj podeželja, boste videli, da je približno 30 glavnih ukrepov, pa te ukrepi so potem razdeljeni še na podukrepe, tako da je vsega skupaj trenutno na razpolago 69 različnih ukrepov in podukrepov v razvoju podeželja, medtem ko nova zakonodaja, torej ta predlog, predvideva 8 ukrepov. Ampak ne na način, da bi kakšen od ukrepov zginil, vsi ukrepi so še vedno tam, ampak na način, da so, bom rekla, popredalčkani v 8 večjih ukrepov ali pa intervencij, da pogoji za sodelovanje v teh ukrepih niso več tako detaljni, recimo ni več, zelo razmišljam, kako se prevede eligibility criteria, torej ni več pogojev za upravičenost, hvala. Ni več pogojev za upravičenost v sami uredbi. Te pogoje bo določila država članica, glede na potrebe in glede na to, kakšne cilje želi doseči, in glede na posebnosti, ki obstajajo v državi članici. V zakonodajnih predlogih so torej na nek način široke vrste intervencij, ne pa več toliko detajlov, kot jih zakonodaja pozna sedaj. Kaj bo pa naredila država članica? Država članica bo opredelila potrebe. Govorimo o potrebah, ki jih ima država na področju razvoja kmetijstva. Kakšne so potrebe države? Bo država opredelila v načrtu skupne kmetijske politike, v nacionalnem načrtu. To bo država naredila na podlagi široke razprave, tako kot mogoče lahko danes že rečemo, da je tole en delček te široke razprave, ki jo bo država članica organizirala. Hkrati bo država članica naredila tudi ex ante analizo stanja. Ex ante analiza bo vsebovala tudi SWOT analizo, torej analizo prednosti, slabosti, priložnosti in nevarnosti za svoje kmetijstvo in na podlagi tega izoblikovala cilje, ali pa bom rekla najprej potrebe,
potem pa cilje za kmetijsko politiko. To bo se zapisala v načrtu, v strateškem načrtu, torej v načrtu za skupno kmetijsko politiko. Na nek način podobno kot sedaj za razvoj podeželja, vendar kot sem že omenila, to ne bo več samo za razvoj podeželja, ampak za celotno kmetijstvo. Zato, da se bo zagotovila koherenčnost porabe sredstev v kmetijstvu in pa seveda zato, ker bo država članica imela pristojnosti, da bo lahko določila določene parametre, določene posebnosti v ukrepih in to bo vnaprej napisala v načrtu skupne kmetijske politike za svoj teritorij. Te široke vrste intervencij, ki sem jih prej omenila, bo država članica torej prilagodila na svoje potrebe in strateški načrt bo odobren s strani Evropske komisije, torej v celotnem postopku bo Evropska komisija vključena na način, da bo prejela strateški načrt, ga pregledala skupaj s državo članico in pa ga na to odobrila. Država bo potem izvajala torej politiko zapisano v strateškem načrtu in poročala o napredku pri doseganju ciljev, ki si jih bo zastavila na tej poti. Torej, v novi politiki bo več osredotočenosti na smotrnost ali pa na uspešnost, pa manj na izpolnjevanje posamičnih zahtev. Namreč v zakonodaji, ki je zdaj pač predlog, ki jo je Evropska komisija predlagala, kot sem že povedala, ni več kriterijev upravičenosti, ni več detajlov za upravičence. Vse to, s tem se bo pač ukvarjala država članica sama, medtem ko se bo, ko bo z vidika Evropske unije veliko bolj pomembno, ali so bili izpolnjeni cilji, ki si jih bo država zadala na posameznem področju. Zato bo pač vsaka država določila na en stran cilje, na drug stran kazalnike za te cilje. Kazalniki bodo tako kazalniki izložka, torej outputov, potem kazalniki rezultatov in pa kazalniki učinka. Država članica bo v letnem poročanju povezala odhodke z izložki, torej z outputi, pregledala bo vsako leto napredek pri doseganju ciljev, medtem ko bo Evropska komisija podala umestno oceno, torej po treh letih, mislim, da leta 2024, bo Evropska komisija pripravila umestno oceno, kjer bo pregledala, kako države članice dosegajo svoje cilje in pač s tem zagotovila, da bo politika učinkovita. Veliko razprave v zadnjih letih je bilo v zvezi z zeleno komponento neposrednih plačil. Torej, zelena komponenta je bila zaradi kritik, pa zato, ker je bilo težko izvajati, pa zato, ker je bila preveč detaljna, ker je bilo na strani Evropske unije predpisano, da morajo kmeti imeti tri poljščine eno za drugo, pa kako velika mora biti območja, na katerih se ne prideluje, zato da se lahko zagotavlja biotsko raznovrstnost in tako naprej. Zelena komponenta je bila zelo kritizirana in je že doživela manjšo preobrazbo z novo zakonodajo, ki je stopila v veljavo letos. V prihodnosti pa zelene komponente, takšne kot jo poznamo danes, ne bo več. Ker se je pač izkazalo, da je preveč komplicirana in predvsem, da se na ravni Evropske unije ne da določiti dovolj
v bistvu, da se je določil preveč natančno in da kmetje niso mogli tega izvajati. Tale schema prikazuje na levi strani, kakšni so zdaj kakšne so zdaj zahteve ali pa kakšni so ukrepi oziroma kaj mora kmet izvajati v zvezi z zeleno komponento ali pa zeleno strukturo skupne kmetijske politike, na desni strani pa kako bo v prihodnosti. Če pogledamo najprej na levi strani, torej trenutno morajo kmetje obvezno izvajati navzkrižno skladnost in sicer v okviru navzkrižne skladnosti 7 standardov za dobre kmetijske in okoljske pogoje, hkrati tudi zahteve iz direktive o nitratih in pa iz direktiv Natura 2000. Poleg tega, torej dodatno k navzkrižni skladnosti, so predpisane 3 zahteve zelene komponente, torej greeninga, in sicer diverzifikacija posevkov, trajno travinje pa površine z ekološkim pomenom. To sta 2 komponenti, ki sta obe obvezni za kmete, zato da lahko prejmejo neposredna plačila. Poleg tega, v smislu, da bi dosegali okoljske pa podnebne cilje, pa obstajajo tudi ukrepi temu namenjani v drugem stebru, ki pa so prostovoljni za kmete in se pač kmetje za nje odločijo, kolikor izpolnjujejo pogoje za te ukrepe. Kako bo v prihodnje? V prihodnje bom rekla, navzkrižna skladnost in zelena komponenta združena v, kar je tukaj napisano, novo okrepljeno pogojevanje in sicer bodo neposredna plačila prejeta, vkolikor bodo upravičenci izvajali 14 praks, ki temelijo na osnovnih zahtevah evropske zakonodaje. To so zahteve glede podnebnih sprememb, glede varovanja voda in tal, glede biotske raznovrstnosti in krajine. Prav tako, kakor že do zdaj, tudi zahteve iz direktive o nitratih, direktive Natura 2000, novost je tudi izpolnjevanje zahtev iz direktive o vodah, torej o varovanju voda. Te prakse, torej gre za 14 praks, ki nekako združujejo to, kar zdaj poznamo kot navzkrižno skladnost, kot standarde dobre kmetijske in okoljske prakse in pa zelene komponente. S tem, da poenostavitev bo v tem, da ne bo več na strani Evropske unije zelena komponenta predpisana v detajle, tako kot je zdaj, ampak bodo zahteve nekoliko bolj generalizirane, seveda še vedno pa v smislu zagotavljanja izvajanja zakonodaje, ki pač obstaja v Evropski uniji. To novo okrepljeno pogojevanje bo dalo možnost za pridobivanje sredstev iz prvega stebra, torej neposrednih plačil. Dodatno k temu, predvsem za namenom še bolj okrepiti varovanje okolja in pa boj proti podnebnim spremembam, bodo vzpostavljene tudi v okviru prvega stebra ekosheme. To je novost, okoljske scheme smo do zdaj poznali samo na področju drugega stebra v okviru okoljskih ukrepov. Zdaj bo država morala ponuditi kmetom ekosheme v okviru prvega stebra, bo pa na strani kmetov, ali se bodo za ekosheme odločili ali ne. Še nadalje bodo torej podnebni in okoljski ukrepi tudi v okviru drugega stebra, to pač podobno v okviru razvoja podeželja, to pač podobno kot sedaj in tudi prostovoljno za kmete.
Celotna ideja je seveda v tem, da bo da bodo kmetijska sredstva bolj pogojena s spoštovanjem okoljskih zahtev in ne bi bilo približno 40% evropskega proračuna za kmetijstvo vezanega za izpolnjevanjem torej okoljskih zahtev in podnebnih ukrepov. Torej, povedala sem že, da je bila ena od kritik skupne kmetijske politike vedno tudi ta, da sredstva ne gredo vedno v prave roke, oziroma da veliki kmetje dobijo pač zelo veliko plačil, da ni dovolj sredstev za male kmete. Sicer smo tukaj februarja že ovrgli to teorijo, ker smo videli na podlagi statističnih podatkov, da največ sredstev v Evropski uniji gre za tako imenovane družinske kmetije. In tako da to, da grejo sredstva samo velikim kmetom, je mečkem prevelika poenostavitev. Pa vendar, bodoča skupna kmetijska politika bo bolj usmerjena na družinske kmetije in pa na male kmetije, kot je bila do zdaj. In zato ne bi pač dosegali z določeno porazdelitvijo sredstev oziroma določeno prerazporeditvijo sredstev. In sicer z večjimi ukrepi. En ukrep je ta, da bodo sredstva, neposredna plačila, ki presegajo 60 tisoč evrov, zmanjšana od 60 tisoč evrov naprej. Drugo ukrep je to, da bo maksimalna zgornja vrednost neposrednih plačil 100 tisoč evrov. Tretji ukrep bo ta, da bo prvim hektarom mogoče dati dodatna sredstva, se pravi, s tem se pač pričakuje, da bodo male in družinske kmetije prejele za prve hektarje relativno več sredstev. In pa tudi dopolnila prerazporeditvena dohodkovna podpora ne bi pač prispevala k temu, da se bodo sredstva, da bo pač prišlo do nekega prehoda sredstev od velikih kmetij proti manjšim in srednjim velikim kmetijam. Dohodkovna podpora v državah članicah ne bi se začela približevati. Prej smo pogledali graf, na katerem smo videli, da v nekaterih državah članicah da je podpora iz neposrednih plačil, torej neposredna plačila na hektar, da so 550 evrov, v nekaterih državah članicah manj kot 200 evrov. Torej, predvideno je, da do leta 2026, da bo prišlo do prerazporeditve sredstev, tako da nobena plačilna pravica ne bo nižja od 75% povprečja Evropske unije. In to ne bi se pač doseglo tako, da bi se zaprla ta polovica vrzeli, ki je med neposrednimi plačili v teh državah, kjer so zelo veliko pod povprečjem, da bi se pač zaprla polovica vrzeli med njihovimi plačili in 90% plačil povprečja Evropske unije. Poglejmo si zdaj intervencijsko logiko, kot mi temu pravimo, ali pa malo bolj po domače, CIKU skupne kmetijske politike. CIKU od načrtovanja preko celotnega cikla do poročanja o izvajanju. V celotnem ciklu skupne kmetijske politike je kar nekaj tveganj. In ta tveganja se pojavljajo v vseh delih cikla. Zdaj govorimo seveda predvsem o tem, kaj je tisto, kar mora država članica zelo dobro premisliti, preanalizirati, zato da bo lahko po en stran že v času
priprave pripravila skupni, torej pripravila načrt, strateški načrt za izvajanje skupne politike, potem kaj, na kaj mora misliti za to, da bo to izvajanje uspešno in kako bo potem pač lahko spremljala politiko in jo tudi ustrezno prilagajala. Ko govorimo o ustreznem prilagajanju, mislimo predvsem na to, da strateški načrt, ki ga bo država pripravila za 7 let, ni zabetoniran, ampak ga bo mogoče torej dopolniti, spremeniti enkrat na leto. Zato je zelo pač važen, da država članica zelo dobro spremlja svojo politiko, zato da lahko potem enkrat na leto ustrezno odreagira, glede na to, ali je cilje dosegla, ali jih ni dosegla, pa je na pravi poti, ali jih pa ni dosegla in je treba nekaj korenito spremeniti, zato da bojo cilji lahko doseženi. Kar zadeva CIKU, torej obstajajo številna tveganja. Že ko se začne vrednotiti obstoječa politika z namenom, da bi iz nje se nekaj naučili, pa da bi lahko iz nje potegnili stvari, ki jih bomo rabili za pripravo nove politike, že takrat se pojavljajo vprašanja v zvezi z nezadostno kakovostjo podatkov spremljanja. Torej, skupna kmetijska politika že zdaj, a ne, ima skupne kazalnike, ima sistem vrednotenja, tako da se iz tega sistema vrednotenja, ki poteka recimo 7 let, letno v obdobju 2014-2020, že iz tega se vam potegnejo podatki, ki potem lahko primerno so vključeni v razmislek o tem, kaj je treba spremeniti, pa kako je treba politiko zapeljati v prihodnosti. Zato pa je pač potrebna kakovost teh podatkov iz poročanja. Kakovost podatkov iz poročanja pa lahko dobimo, če imamo primerne kazalnike, ki dejansko pokažejo na, ne samo na uspešnost politike, ampak tudi na, pomanjkljivosti. Potem, tako da v zvezi z zelo važen je, ne, da se pravilno načrtuje spremljanje podatkov, ki se jih potem lahko uporablja za analize. Važno je tudi pravočasno vrednotenje, zato da se pač v nov finančni cikel ali pa v novo obdobje priprave kmetijske politike vnesejo lahko noter vsi podatki. Mislim, da je tudi minister tukaj omenil, koliko bo imel časa za pripraviti vse skupaj. A ne? In ravno zato je treba zelo dobro pogledati, kakšni podatki obstajajo, pa kaj je tisto, kar se lahko smotrno vključi v vse analize, predvsem seveda tudi v SWOT analizo, ki bo narejena z namenom opredelitev potreb za prihodnost. Potem pač v ciklu skupne kmetijske politike, ne, ko se naredi vrednotenje tega, kar imamo ali pa tega, kar je bilo, je treba pač pogledati, kaj bo zdaj prišlo s strani Evropske unije, torej kakšna je zdaj zakonodaja, ki je predlagana, ki bo pač v konkretnem primeru leta 2021 stopila v veljavo in vpet v načrtovanje politike pravila na ravni Evropske unije. Tukaj vidimo kot glavna tveganja pomanjkanje ambicije za posodobitev politike. Ne? Morda bi nekdo rekel, zakaj pa spet spreminjamo, pojnimo kar s tem, kar imamo naprej. Jaz upam, da sem prikazala določene razloge, iz katerih je razvidno, da so določene spremembe potrebne. Zdaj pa pač potrebna tudi ambicija držav članic, da bojo to ugotovile in primerno uvrstile na dnevni red razprav in pa v pripravo strateškega načrta za kmetijsko politiko. Drugo pomankanje pa ne samo ambicije, ampak tudi ambicije glede ciljev.
Vsaka država mora si zadati vprašanje, kaj pač pričakujejo od kmetijstva, kakšne cilje želi doseči, kako bojo ti cilji, cilji, ki jih želi doseči s kmetijsko politiko, vplivali na druge politike in tudi biti ambiciozna v zvezi s tem. Potem prikazala sem, da so cilji na strani Evropske unije narejeni tako, da zadevajo tri glavna področja, ne? Torej gospodarsko področje, okoljsko področje in socialno ali pa resmo temu družbeno ekonomsko področje. In pri načrtovanju politike je potrebno zelo razmisliti o tem, kakšne so neravnovesja med cilji, ki jih imamo, ali pa razmisliti o tem, kako bomo presegali neravnovesja, ki jih imamo na eni strani za cilje na strani gospodarstva, na eni strani za cilje na strani okolja in na tretji strani za cilje na družbeno ekonomskem področju. Pri načrtovanju je treba tudi paziti na to, da strategije niso preveč zapletene in nedosledne in pa razmisliti je treba o tem, ne? Če si postavimo cilje, je potem potrebno tudi razmisliti, kateri bojo upravičenci za to, da bomo mi te cilje lahko dosegali. Potem nadaljna tveganja, ki jih vidimo pri izvajanju skupne kmetijske politike, so neprimerne zmogljivosti za načrtovanje. Govorimo seveda o tem, da je strateški načrt, ki ga bo država članica morala pripraviti neka novost in da je zato pač potrebno imeti na razpolago tudi zadostne zmogljivosti, torej konkretno nameniti temu tako ljudi kot tudi čas, da se bo načrt lahko pripravil. Eno od tveganj so tudi zamude. Pri odobritvi načrtov Evropska komisija je tista, ki bo sodelovala z državo članico, ki bo pregledala načrt. V zakonodaji Evropske unije je navedeno, da bo Evropska komisija odobrila načrt v 8 mesecih, tako da je pač okvir relativno kratek. Potem ko enkrat začnemo izvajati kmetijsko politiko, imamo vprašanje v zvezi z izvajanjem in sicer neenakomerne nacionalne zahteve, nezadostno uporabo inovativnih rešitev in pa nezadostno učinkovitost. Učinkovitost v smislu, da smo si zastavili cilje, teh ciljev pa potem ne moramo doseči. Prav tako se seveda ves čas, ko izvajamo kmetijsko politiko, pojavljajo tržna tveganja, tako različni konkurenčni ali pa neenaki konkurenčni pogoji za kmete in pa morda tudi nezadostno črpanje intervencij. Torej, da so sredstva na voljo, vendar pa jih država ne uspe ustrezno počrpati. In na koncu tudi upravno tveganje, to pa upravno tveganje v smislu, da upravne zmogljivosti niso dovolj ustrezne, da bi lahko sledile izvajanju politike. Ampak za vsa ta tveganja zakonodaja predvideva tudi rešitve ali pa določena jamstva in sicer ta graf ali pa ta slika predstavlja za ta tveganja, ki sem jih navedla, v bistvu kateri so elementi v zakonodaji, ki bodo ta tveganja omejili ali pa preprečili. Tako da, če začnemo na desni strani pri vrednotenju politike, smo povedali, da je zelo važno, ne, pri vrednotenju, da imamo politiko, ki jo izvajamo ali pa ki smo jo izvajali, torej preteklo politiko, zelo dobro vrednoteno, zato da s tistimi z rezultati teh vrednoten lahko vplivamo ali pa jih upoštevamo pri pripravi nadaljne politike. Torej, imamo na strani Evropske komisije imamo vmesna vrednotenja in imamo vmesna poročila in ocene. Predvideno je tudi naknadno vrednotenje politike.
kar zadeva poročil, kar zadeva pravila Evropske unije. Povedali smo že glavna pravila, torej glavna pravila so pogojenost pomoči. To smo videli predvsem, ko smo pogledali graf, kaj je zdaj potrebno izpolnjevati za pridobitev neposrednih plačil in kaj bo potrebno izpolnjevati v prihodnosti. Na strani Evropske unije so tudi predpisana pravila, kaj mora vsebovati načrt, strateški načrt, ki ga bo pripravila država. Med njimi je tudi pravilo ni nazadovanja. Ni nazadovanja pomeni, da naj država članica ne bi stopila korak nazaj od nečesa, kar je že začela delati ali pa izvajati. Se pravi, če malo poenostavim, če je država članica do zdaj 30% namenjala okoljskim in podnebnim ukrepom, v prihodnosti torej naj naredi korak naprej, vsekakor pa ne koraka nazaj. Pravilo Evropske unije je seveda proračun, koliko sredstev bo na voljo državi članici, v okviru katerega bo potem naredila strateški načrt. In pa, kot sem rekla, osnovne zahteve Evropske unije. Ne več detaljnih zahtev, te bo določila država članica. Osnovne zahteve pa so opredeljene v treh uredbah, ki jih je komisija zdaj predstavila. Potem bo treba stopiti v načrtovanje. Omenila sem, da bo za načrtovanje potrebna predhodno vrednotenje, torej ex ante analiza, potem analiza SWOT in torej analiza analiza, ki bo narejena z namenom določiti, kjer so priložnosti, pa kjer so nevarnosti za kmetijsko politiko, vse to v dialogu z Evropsko komisijo in pa s posvetovanjem zainteresiranih strani. Načrt skupne kmetijske politike za državo članico bo potem odobren strani komisije in se bo lahko začel izvajati. Izvajanje torej je predvideno od leta 2021 naprej, glede na to, da se trenutni finančni okvir zaključi z letom 2020. In izvajanje politike je spet v evropski zakonodaji so predpisani določene aktivnosti v samem izvajanju, tako bo država morala poročati o uspešnosti izvajanja politike. Letno bodo pregledovalni sestanki, tako imenovan monitoring committee, nekaj podobnega, kakor zdaj obstaja za razvoj podeželja, samo da bo pač to zajemalo celotni strateški načrt in ustanovljeni bojo odbori za spremljanje, kjer bo potekalo pregledovanje ciljev in kjer se bo pač razpravljalo o tem, ali so cilji doseženi in vkolikor niso, ali je treba ustrezno prilagoditi strateški načrt ali pa pač samo prilagoditi določene ukrepe. Vkolikor država ne bo izpolnjevala ciljev, ki si jih bo zadala v strateškem načrtu, je možno, da bo Evropska komisija predlagala državi, da pripravi akcijski načrt za popravne ukrepe, torej katere država članica bo morala pripraviti načrt, v katerem bo razložila, katere ukrepe bo sprejela ali pa kaj bo naredila za to, da bo izpolnila cilje, ki se jih je zadala v strateškem načrtu. V primeru, da se bo izkazalo, da država članica kljub akcijskemu načrtu ni zmožna, ne more zagotoviti ciljev, ki si jih je zadala, pa je možno tudi zmanjšanje plačil. Evropska unija bo še vedno izvajala revizije, torej Evropska komisija bo še vedno izvajala revizije, vendar revizije ne bodo več osredotočene na izvajanje posameznih zahtev, ampak bodo osredotočene na uspešnost. Torej, ali je država članica izvedla cilje, ki si jih je zadala v strateškem načrtu.
tiste države članice, ki bodo zelo dobro izpolnjevale strateške cilje v strateškem načrtu, evropska zakonodaja celo predvideva sistem korenčka in palice, namreč države, ki bodo izpolnjevale cilje, bodo prejele dodatna sredstva na uspešnost, zato ker so izpolnile cilje, ki so se jih zadale v načrtu. Po drugi strani sem pa že povedala, da je možno zmanjševanje plačil v primeru, da cilji ne bodo izvedeni. To je torej cikel, ki je predviden za pripravo, načrtovanje, izvajanje in pa uspešnost kmetijske politike. Še dva slajda imam, tako da še mečkam prosim za potrpljenje, ker me boste na koncu vprašali, kaj, v čem je poenostavitev. Tale slajd pokaže, v čem je nova kmetijska politika oziroma bodoča kmetijska politika poenostavljena. Povedala sem že poudarek na rezultatih in uspešnosti. Ne zanima nas več toliko, ali je posamezen, ali je posamezen upravičenec izpolnil in dosegal njegov, recimo temu, individualni cilj. Zanima nas, ali so cilji, ki so zapisani v strateškem načrtu države, izpolnjeni. Iz tega vidika pač je pričakovati, da bo prišlo do poenostavitve in zmanjšanja upravnega bremena. Zato, ker ne bo potrebno več zasledovati vsakega upravičenca, ampak bo potrebno zasledovati, ali so cilji izpolnjeni. Država članica bo pripravila strateški načrt. Ta strateški načrt bo prilagojen lokalnim potrebam. To je zelo velika priložnost za vse države članice. Ne bo več toliko predpisanega v evropski zakonodaji, ampak bojo države članice imele možnost, da bodo same pač predpisale določene zadeve, ki jih hočejo dosežiti, glede na specifike v državi. In zakonodaja Evropske unije daje priložnost državam, da to naredijo na enostaven način ali pa vsaj enostavnejši, kakor je bil narejen do zdaj z evropsko zakonodajo. Države članice imajo škarje in platno, da pripravijo pač tiste definicije, tiste pogoje za upravičence, tiste kriterije, ki jih lahko na bolj enostaven način, predvsem pa na način, ki bo prilagojen potrebam vsake države članice. Potem racionalizacija schem v obeh stebrih. Pokazala sem že, da bo za pridobitev neposrednih plačil, da bo torej pogojevanost neposrednih plačil z izpolnjevanjem določenih zadev zdaj enotna, ne, da ne bo več dodatne zelene komponente in komplikacij, ki iz tega izhajajo. Torej okvir skladnosti bo bolj ciljno usmerjen. Vsaj želimo si, da bi bil bolj ciljno usmerjen, kar je spet naloga za države članice. Za upravičence. Kakšna bo poenostavitev za upravičence? Pravila za upravičence ne bodo več v evropskih uredbah, ampak jih bodo določile države članice in jih lahko določijo na način, da bojo bliže dejanskemu stanju. Ko so bile določene na ravni Evropske unije, so bile določene za 500 milijonov, pač 500 milijonski teritorij, zdaj bo pa Slovenija lahko določila za 2 milijona oziroma jih bo lahko določila za 70 tisoč slovenskih kmetov. Torej, v evropski zakonodaji ni detaljnih pravil za posamezne upravičence. Poleg tega, kaj je tudi pozitivnega za upravičence, veliko poudarka je svetovalni službi, veliko poudarka je temu, da je treba upeljati
ali pa izboljšati tehnologije za hitrejše in bolj samodejno izpolnjevanje vlog, tako da bi upravičenci imeli, porabili manj časa za samo izpolnjevanje vlog za podpore. In kmetijsko svetovanje sem že omenila, torej za vsa področja, torej za vsa področja kmetijstva, torej veliko bolj razširjeno, kot je sedaj, in tudi podpore pri vlaganju vlog. Kaj bo poenostavljenega ali pa lažjega za uprave? Manj navodil strani Evropske unije, torej manj zakonodaje, manj predpisov, manj navodil. Hkrati pa stabilnost v, spet iščem slovenski izraz, v governance, v strukturah upravljanja. Torej stabilnost v upravljanju. Način upravljanja bo še vedno temeljil na strukturah, ki obstajajo. Ne bo treba vzpostavljati novih struktur ali pa novih agencij in tako naprej. Še vedno, še naprej bomo imeli plačilne agencije oziroma v Sloveniji plačilno agencijo, pa certifikacijski organ. Še naprej bo sistem nadzora temeljil na IAKS-u, torej na integriranem administrativnem kontrolnem sistemu in pa na ELPIS-u, torej na sistemu identifikacije parcel. Glede na to, da bo država članica sama predvidela, sama lahko predvidela ukrepe in pogoje za upravičence in tako naprej, se tudi pričakuje, če bo država članica seveda to ustrezno opredelila, da bo manj zahtev o poročanju. V čem je nova kmetijska politika bolj sodobna? V čem je modernejša? Tukaj imamo predvsem dva glavna elementa. Eno je več prizadevanja za nove tehnologije. Torej, države članice ne bi predvsem uporabljale čim več digitalne tehnologije, razvile naj bi sistem za spremljanje območja, tako da bi lahko opazovale, torej da bi lahko iz oddaljenosti opazovale potencial kmetijske dejavnosti, teli novi satelitski sistemi, torej Copernicus Sentinel sistem so na voljo in prek njih pač vse karte in vsa tehnologija za spremljanje kmetijskih območij. In to, če bodo pač države članice to uporabljale, to lahko nadomesti klasične metode nadzora. Hkrati bo pač, če bo nova tehnologija uporabljena, bo to lahko tudi pomagalo pri vlogah, zato ker bodo ažurne in zanesljive informacije, ki jih bo pač ta nova tehnologija dala, lahko že pač vneseni v vloge. In še enkrat, razširjeno svetovanje na kmetijah, tle je pač navedeno, kateri so novi elementi v kmetijskem svetovanju. Kmetijsko svetovalna služba bo morala zagotoviti svetovanje, torej za ukrepe razvoja podeželja, za finančne instrumente, za poslovne načrte in za določene direktive, ki so v pogojih za pridobitev neposrednih plačil, za kjer je do zdaj ni bilo treba, naprimer za antimikrobno odpornost, direktivo o zdravju živali, direktivo o nacionalnih zgornjih mejah emisij, seveda tudi vse svetovanje za uporabo digitalnih tehnologij, skratka vse v smislu, da bi kar zadeva modernizacijo kmetovanja. S tem sem prišla do konca svoje prezentacije. Želela bi še pogledati z vami, kako naprej. Torej, predloge zakonodaje je Evropska komisija poslala zakonodajalcema. Zakonodajalca sta svet, torej ministri držav članic in pa Evropski parlament.
Razprava v svetu se je že začela, minister je omenil, je razložil, kako je bila prva razprava in kakšne so prve reakcije. V Evropskem parlamentu zaenkrat je bila predstavitev, torej komisar je predstavil, sama delovna telesa Evropskega parlamenta bodo pa tudi začela delati v kratkem. Avstrijsko predsedstvo prevzema 1. julija vodenje Evropske unije in imajo že za celotno obdobje predsedovanja, torej do konca leta, razpisane delovne skupine, ki bodo obravnavale zakonodajne predloge, pa seveda potem sestanke posebnega odbora za kmetijstvo. Vsi si prizadevamo, tako komisija, kot verjamemo, da tudi svet in Evropski parlament, da bi dogovor o prihodnem finančnem okvirju in dogovor o prihodnji kmetijski politiki dosegli pred volitvami v Evropski parlament. Volitve v Evropski parlament bojo maja naslednje leto in seveda, če se bo čakalo, če ne bo dogovora do takrat, bo potrebno počakati na novi parlament in bo potrebno počakati na novo komisijo. Nova komisija je ponavadi, če so volitve v parlament junija, letos bojo maja, drugo leto bojo maja, nova komisija ponavadi nastopi potem novembra. Se pravi, da če ne bo dogovora spomladi 2019, tako po eni strani o proračunu, o tem se bojo dogovorili voditelji držav in vlad, kot po drugi strani o kmetijski politiki, o tem se bojo dogovorili, kot smo rekli, ministri držav članic in Evropski parlament. Če tega dogovora ne bo, bo prišlo do zamude. Minister je omenil, da je že zdaj urnik zelo kratek, ker če dogovor bo, bo potem pač v drugi polovici leta 2019, pa leta 2020, čas za to, da se spišajo načrti, da se opravijo vse analize in vsi pogovori, zato da bi politika, skupna kmetijska politika lahko se začela izvajati 2021. Če pač dogovora drugo leto spomladi ne bo, bo prišlo do zamud in bo potrebno videti, kakšne bojo potem posledice, kar zadeva uveljavitev nove skupne kmetijske politike. Ampak kot sem omenila, obstaja zaveza tako na strani komisije kot na strani držav članic in Evropskega parlamenta, da bi se vse te razprave opravile do spomladi drugega leta in da bi takrat prišlo do dogovora o finančnem okvirju in hkrati do sprejema torej teh treh uredb, ki bodo uredile bodočo kmetijsko politiko. Torej, za vsemi temi slajdi je še veliko informacij, veliko dokumentov. Okolikor si želite to pogledati, si lahko pogledate na telih linkih. Povedati bi želela tudi, da je za zakonodajnimi predlogi odzadi ocena učinka. Gre za več 100 strani dokumentov, v katerih je Evropska komisija v roku enega leta pa pol ocenjevala različne variante za to, kar je potem 1. junija predstavila. Več scenarijev je bilo v teh analizah učinkov in pač zakonodajni predlogi povzemajo torej najboljše rešitve, ki so opredeljene v ocenah učinkov. Se vam zahvaljujem za pozornost. Vem, da je dolg časa trajal, vem, da je zelo kompleksno, zato še toliko bolj hvala. Iskrena hvala, gospe Branki Tome, za res izčrpno predstavitev, da si lažje predstavljamo, kako kompleksen sistem nas čaka in to v naslednjem letu. Glede na časovnico, ki je bila predstavljena, da je s 1.1.2021 potrebno začeti z implementacijo tega, kar je bilo danes tukaj predstavljeno, pomeni za nas, da moramo v naslednjem letu narediti strateški načrt in se vsem uskladiti.
Ja, v letošnjem letu pa moramo intenzivno priprave delati. Seveda je to zelo ambiciozen načrt. Vsakemu bom pustila malo pri sebi, da razmišlja. Sicer bi odprla debato, danes vam imate edinstveno priložnost, da neposredno sprašujete Evropsko komisijo, kajti v naslednjih mesecih se bomo delovnih skupin na nivoju Evropske komisije udeleževali mi predstavniki iz Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Zato bo danes beseda predana vam, da lahko vse, kar vas muči, kar vas zanima, izpostavite, poveste, vprašate na licu mesta. Torej, beseda je vaša, predajam besedo. Kar izvolite. Preden se opogumite, bom pa mogoče toliko, da prebijemo led, vprašam, kakšno besedo jaz. Glede na to, da je bilo povedano, da država članica večino vsega sama določi. Vemo, da kljub temu pa je potrebno zagotavljati določena pravila oziroma se jih držati določenih pravil in zato se iz vidika, kot ga vidim sama in verjetno tudi moji kolegi, ker imamo bojazen, da predstavljena zadeva kljub besedam o poenostavitvah in enostavnemu ne pomeni v resnici tega. Namreč, do sedaj smo imeli program razvoja podeželja, ki je zadeval enake zadeve, torej strateški načrt, program razvoja podeželja. Ta se sedaj širi širše na neposredna plačila in kolikor, če imam prav informacijo, tudi na tisti del, ki ga država izvaja z nacionalnimi sredstvi. Naprimer, dam samo primer, torej, če mi izvajamo ukrep zavarovanja iz nacionalnih sredstev in pa kmetijsko svetovanje iz nacionalnih sredstev, pomeni, da moramo te vsebine in zneske vključiti v strateški načrt. Ali pravilno razumem? Ja, kar jaz bi predlagala, Branka, da se mogoče kar tukaj usedemo. Ja, hvala lepa za vprašanje. Ja, strateški načrt torej zajemal sredstva, ki so na voljo strani Evropske unije, sredstva, ki jih pač bo Slovenija imela kot nacionalni prispevek, hkrati pa ne bi pokazal tudi na ukrepe, ki jih bo država članica izvajala, pa ne toliko z namenom vedeti višino sredstev, ampak bolj z namenom, ki sicer so lahko tudi opredeljena v strateškem načrtu, ampak z namenom zagotoviti kohezivnost politike. Torej, strateški načrt je namenjen temu, da je v enem dokumentu, da so v enem dokumentu zbrani vsi ukrepi, ki jih bo država članica izvajala. Seveda, dokument je pa sam rezultat vsega skupja. Ne? Gre predvsem za to, da mora država narediti razmislek o kmetijski politiki, da mora preanalizirati stvari, da mora razumeti, kjere so potrebe, da mora določiti cilje. In to lahko gre tudi pač preko evropskih sredstev, zato je primerno, da so tudi drugi ukrepi zapisani v strateškem načrtu. Seveda bo pa poudarek temu, kar so sredstva Evropske unije. Treba se je zavedati, da so sredstva Evropske unije sredstva vseh nas, davkoplačevalcev, in da jih je zaradi tega potrebno zelo dober upravičati z tega vidika, da so finančni interesi Evropske unije zaščiteni. Kar zadeva poenostavitev. Dejansko Evropska komisija vidi glavno poenostavitev v tem, da evropska zakonodaja ne bo več tako detaljna. Ker ne bo več tako detaljna, bodo lahko države članice določile detajle ali pa tudi ne. V smislu, da seveda določiti bodo morale, kdo so upravičenci, vendar se lahko določene stvari določijo zelo na kompliciran, kompleksen sistem ali pa mogoče tudi na lažji poenostavljen sistem. In iz tega vidika so v bistvu zakonodajni predlogi ena velika priložnost.
V celoti verjetno ta priložnost ne bo uresničena, ampak v kolikor bo uresničena na način, da bo vsaj prišlo do vsaj določene poenostavitve po eni strani in po drugi strani, da bodo ukrepi bolj prilagojeni državi članici, torej potrebam, ki so res na terenu, v kolikor bo prišlo do tega, mislimo, da smo že na zelo dobri poti pač k temu, da bo politika bolj življenjska. Še eno vprašanje, mogoče kar pomočno vprašanje. Nacionalna sredstva je potrebno predstaviti, ampak ali štejejo k doseganju ciljev ali samo evropska sredstva, se pravi tista sredstva, ki jih namenimo iz ovojnice? Ja, mislim, da je pač k doseganju ciljev, cilji morajo biti torej narejeni na način, da bodo prikazali, kako bojo evropska sredstva prispevala k doseganju teh ciljev. Če se pa ta cilj doseže tudi z nekimi nacionalnimi sredstvi, pa se tudi to lahko upošteva, ne v, pač v tem smislu, da bo na ta način država prikazala, da ima cilje na tistem področju, vendar da ni nujno, da te cilje rešuje na način, da bo za to uporabila evropska sredstva. Še eno vprašanje z moje strani, potem pa res predam besedo, razen če že imate zdaj kakšno vprašanje. Ja, izvolite, gospod. Lahko mikrofon? Ja. Lahko predstavite, prosim. Hvala za besedo, Branko Tomažič. Prejšnji teden, 10 dni nazaj, smo imeli v državnem svetu, smo gostili veleposlanico Avstrije, ki nam je nakazala njihovo predsedovanje. Vse je bila zaprta za javnost, ker pač nočejo še producirati v čem in kako bodo vodili to predsedovanje. In izmed 7 točk, naj povem, je bila druga točka skupna kmetijska politika. Kako Avstrija da pomembnost na to temo in jaz sprašujem, ali smo mi tudi tako pripravljeni, da bomo lahko se dobro vključili v ta proces. Mislim, da v kmetijsko-gozdarski zbornici in vsi kmetje se ne strinjamo z zmanjševanjem sredstev. Če Evropska unija zmanjšuje sredstva, glede na prihodke, ki se v kmetijstvu padajo, napram drugim prihodkom, zavestno siromaši podeželje in tudi kmeta. Ko vidimo določene prerazporeditve za digitalizacijo, za večja spodbujanja v smislu znanstvenih stvari, bo še manj sredstev. Pozdravljam pa vsekakor poenostavitve, cilji, manj ukrepov, se pravi manjša birokracija, ki se vsi želimo. Upam, da bomo mi to zmožni v Sloveniji narediti, zato bi prosil, da prisluhnete kmetom, tistim, ki imajo na tem področju dokaj dosti tudi prakse, ki vidijo, kaj so stvari nepotrebne, da bomo lahko res zmanjšali birokracijo. Po drugi strani je pa res pred nami vsemi, kakšne cilje si bomo zastavili in kako jih bomo izpolnjevali. Ker jaz mislim, da boste predstavljali flight, kakšni so cilji poleg tistih treh, da bomo več videli, kakšen ta nabor ciljev, da bomo lahko potem tudi mi v praksi razmišljali in potem delili svoje pobude. Hvala. To so bila bolj vprašanja oziroma mnenja za slovensko stran, verjetno ne toliko za Evropsko komisijo. Kar se tiče ciljev, ki ste jih zdaj na koncu omenili, naj povem, da smo z vabilom poslali vsem vse tri uredbe, v katerih so podrobneje opredeljeni ti cilji, tako da si jih lahko tudi tam pogledate. Zdaj ne vem, ali lahko državno sekretarko ali potem nekje na koncu, če bo kaj povzela oziroma povedala v zvezi s tem, kar je bilo povedano glede naše pripravljenosti in tega, mogoče še par vprašanj, če se strinja državna, pa potem predam besedo. V redu. Ja, izvolite, gospod. Dobar dan, Igor Hrvatič. Dve vprašanji bi imel, eno za gospoda Metova, pa eno za ministrstvo. In sicer, če sem jaz iz predstavitve prav razumel oziroma razbral, se predvideva 5% zmanjšanje sredstev za SKP zaradi novih politik, obramba, migracija. In v znotraj teh 5% je 3,9% na zmanjšanju
neposrednih plačil in 15% na zmanjšanju sredstev za ukrepe razvoja podeželja. No, ko ste v bistvu kazala graf vezan na neposredna plačila, seveda, če sem prav razumel, ste omenila, da se znotraj neposrednih plačil izvaja še neka druga uravnoteženost, to pa je, da države članice, ki imajo sedaj manj kot poprečje, višino plačil manj kot je poprečje plačil v Evropski uniji, morajo v obdobju še, ali pa bodo imele možnost, ali pa obvezo, ne vem, v obdobju 6 let to razliko zmanjšati na oziroma zmanjšati zmanjšanje na polovico te razlike, 90% poprečja Evropske unije. To pomeni v primeru Slovenije, da Slovenija pravzaprav zgubila sredstva zaradi novih politik in zaradi notranje preureditve določene višine plačil. Na drugi strani, pa kar je za Slovenijo tudi pomembno, pa so sredstva razvoja podeželja. Kako pa je komisija razmišljala v tem delu razvoja podeželja, ker pa o tem pa, gospa Tometova, niste nič povedala. Slovenija v bistvu več kot polovico sredstev, ki jih dobi iz skupne kmetijske politike, namenja za sredstva razvoja podeželja. In če govorimo, če primerjamo z enimi državami, kjer imajo ta procent, ne primer, preko 90%, recimo zdaj na pamet govorim, sredstev za ukrepe prvega stebra, pa se ta višina zmanjšuje za 3,9%, na nivoju države dejansko ne pride do tako drastičnega znižanja, kot pride v primeru Slovenije, ko je ta procent za razvoj podeželja toliko večji. To je moje prvo vprašanje, kako v bistvu komisija razmišlja in kako gleda, bom rekel, v smislu politike in administracije na ta del, ker zdaj je dejansko razumljeno, da se bodo sredstva za razvoj podeželja linearno zmanjšala za vse države. In drugo vprašanje je za ministrstvo. Mene zanima, kako bo potekal ta del komunikacije ali pa sodelovanja in izmenjave stališč v delovnih skupinah, se pravi, rečeno je bilo, da bodo predstavniki ministrstva za kmetijstvo se udeleževali teh delovnih skupin, ki so že za predsedovanje Avstrije dogovorjene oziroma že znane. Me pa zanima, kako bomo nevladne organizacije in pa ostala zainteresirana javnost sodelovali v tem in kako bo pravzaprav ministrstvo prenašalo ta stališča, ki jih pač bodo oblikovala. To je eno vprašanje, oziroma ali se razmišlja tudi v smeri, da bi se sestavo teh delovnih skupin razširile tudi ne samo na predstavnike uprave javnega sektorja, ampak tudi na vladnih organizacij kot neko širšo zasedbo pri tem delu, v smislu posvetovanja, v smislu obrazložitev in tako dalje. Hvala lepa. Ja, hvala lepa za vprašanje. Najprej bi rekla, da ste povzeli finančni okvir, ne? Torej zmanjšanje za 5%, od tega 3,9 zmanjšanje na področju neposrednih plačil, pa 15% na področju razvoja podeželja. In vas zanima konkretno glede razvoja podeželja. Glede razvoja podeželja, pač dejansko sredstev bo na razpolago manj. Mislim pa, da sta strani Evropske komisije mišljeni dve stvari. Ena stvar je, da v okviru razvoja podeželja države članice dejansko lahko sprogramirajo tiste ukrepe, ki so za državo najbolj relevantni. Z izjemo kmetijsko-okoljskih ali pa recimo 30% sredstev, ki morajo iti za kmetijsko-okoljsko pa podnebno področje, je država članica dosti samostojna pri tem, katere ukrepe bo ponudila v okviru razvoja podeželja. Minister je že omenil, pa bom jaz vsem za njim ponovila, kar se mi zdi pomembna zadeva, torej ukrepi za preprečevanje tveganj bodo tudi obvezni v okviru razvoja podeželja, ko zdaj niso. Ne? Določen del sredstev bo država članica morala v okviru razvoja podeželja nameniti kmetijsko-okoljsko-podnebnim zadevam, določen del sredstev za
recimo torej, ukrepe za, za zavarovanja, ne, pa za, pa za, za torej za subvencioniranje zavarovanj. Ostalo pa država članica lahko zbere na podlagi tega, kakšne potrebe bo videla in kakšne cilje si bo zadala. In iz tega vidika Evropska komisija pač pričakuje, da bo, da bo država članica za tiste ukrepe, ki bo smatrala, da so potrebni za njeno državo, da bo dejansko tudi ustrezno sofinancirala. In Evropska komisija ni predlagala 15-odstotnega zmanjšanja sredstev za to, da bo 15% manj sredstev za razvoj podeželja v državah, ampak je predlagala pač to tudi z nekašnim vabilom državam članicam, da ne zelo dobro razmislijo o tem, kakšne ukrepe razvoja podeželja potrebujejo in kakšne ukrepe razvoja podeželja lahko upravičijo v svoji državi, da jih bojo lahko tudi ustrezno sofinancirale. Ker bo pač potrebno, recimo, več sofinancirati, kot se sofinancira danes. Za večino ukrepov, ki so v razvoju podeželja, je mišljeno sofinanciranje, v kolikor ste na območju, ki je manj razvito, je mišljeno, da bo iz Evropske unije financiranje 70%, iz strani nacionalnega proračuna 30%. Medtem, ko je za razvita območja predvideno samo 43% sofinanciranje s strani proračuna. Tako da ideja ni v tem, da bi se sredstva za razvoj podeželja krčila v državah samih. Seveda, sredstev za, za države bo manj, vendar Evropska komisija upa, da bodo države v delu, ki se nanaša na razvoj, razvoj podeželja, res sprogramirale tiste ukrepe, ki jih dejansko rabijo in kjer bojo tudi lahko države upravičile potrebo po večjem sofinanciranju, kakor je bilo do zdaj. Mogoče bi samo še, se upravičujem, ampak samo eno besedo bi, dala, bi rada dala v zvezi, preden, preden bo Tadeja odgovorila, eno, eno v zvezi z tele delovne skupine, pa kako to funkcionira v Evropski uniji. V Evropski uniji, torej, ko gre zadeva v svet, seveda v svetu so samo delovne skupine držav članic. To bo tudi boljše razložila. Jaz bi pa rada povedala na strani komisije. Na strani komisije, komisija, ko pripravlja zakonodajo in potem ves čas, potem ko je zakonodaja že sprejeta in se izvaja in se pač razpravlja o izvajanju zakonodaje, ima komisija dve vrsti instrumentov ali pa posvetovanj v smislu konzultacije zainteresiranih. Po eni strani dela z državami članicami, torej to je čisto ločeno od sveta, ne? To je, samo, to so del, to je v okviru komisije. Komisija po eni strani dela z državami članicami, to so tako imenovani odbori, ki jih ima z državami članicami, po drugi strani pa dela z zainteresirano javnostjo, to pa imenujemo civil dialogue groups. In v civil dialogue groups so zainteresirane strani, torej tam noter imamo predstavnike nevladnih organizacij in sicer vseh šestih interesnih skupin, se pravi proizvajalcev, v primeru kmetijstva proizvajalcev, predelovalcev, trgovcev, potem okoljevarstvenikov, potrošnikov in drugi interesi. Tako da se lahko, torej, zdaj ste govorili predstavniki kmetijske zbornice, a ne, kmetijska zbornica, kmetijske zbornice so zastopane v okviru Kopa Kožeka na evropski ravni in Kopa Kožeka sodeluje, ima mesta v teh civil dialogue groups. In civil dialogue groups so organizirane po področjih politike, obstaja tudi civil dialogue group, se pravi skupina za civilni dialog, skupina za civilni dialog za kmetijsko politiko na splošno, a ne? Potem so pa tudi sektorske, a ne? Obstaja skupina za civilni dialog za mleko, skupina za civilni dialog za meso, skupina za civilni dialog za razvoj podeželja. In tam, tam torej sedijo predstavniki nevladnih organizacij. In recimo v, v, v lahko povem za primer, da imamo v
v skupini, s katero se jaz bolj ukvarjam. To je skupina, ki se ukvarja s promocijo pa z kakovostjo kmetijskih proizvodov. Imamo 24 organizacij nevladnih, ki so prisotne in Kopa Kožeka kot ena najmočnejših skupin, mislim, da ima približno 14 sedežev. In tam to sestanka imamo trikrat, štirikrat na leto, celodnevne sestanke, kjer gremo pač čez vsa področja, čez vse stvari, ki se dogajajo v tistem obdobju. Tako da v te skupini za civilni dialog, ki obstaja za kmetijsko politiko na splošno, to je pač okvir, v katerem Evropska komisija posluša redno torej predstavnike nevladnih organizacij. Kako gre pa v svetu? Da je povedala. Ja, jaz bom pa povedala, kako si predstavljamo sodelovanje, preden gremo mi na delovne skupine na svetu. Zdaj Slovenija je že dala kar dve reformi skozi, tako da ta zdajšnja reforma ni neka novost. Vemo, kako smo sodelovali do sedaj, da smo se vedno usklajevali in tako naprej, tako da s tem ohranjamo ta sistem naprej. Sicer pa imamo pri nas na direktoratu 4 delovne skupine, ki so urejene na način glede na pokrivanje področji. Bodi si IAX ukrepe, mi rečemo temu v narekovaj IAX ukrepe, potem so PRP ukrepi, strateško načrtovanje in pa tisti drugi ukrepi, ki so sektorski ukrepi, se pravi sadje, zelenjava, potem so čebele, vino, hmel, oljke in drugi sektorji. Potem je pa še skupna ureditev trgov, se pravi 5. In vsak vodja te delovne skupine bo seveda komuniciral tudi z nevladnimi organizacijami, preden se bo odpravil na delovno skupino sveta. To bo v bistvu potekalo bolj kot ne po mailih, da boste lahko, mi bomo seveda gradivo, ki ga bomo prejeli za delovno skupino, posredovali tudi vam, lahko ga boste proučili in na to podali bodi si vprašanja ali pa vaše mnenja, stališča. Tako smo tudi do sedaj vedno funkcionirali in mislim, da se je to izkazalo kot dobro. Kar se pa tiče stališč Republike Slovenije, morate vedeti, da vsi mi, ki smo javni uslužbenci, seveda ne zastopamo lastnih interesov, ampak zastopamo stališča Slovenije. In ta stališča bodo usklajena tudi z vami, mislim, da jih moramo v roku nekje v mesecu juliju, jih moramo uskladiti in tudi jih mora vlada potem potrditi. Tako da ta del še nas pa čaka. Predlagam, da se boste tudi vi na vašem nivoju enako nekako organizirali, da bomo lahko vedno sodelovali kadarkoli. Če bo potrebno, bomo seveda sklicali tudi operativne sestanke. Verjamem pa, da je tudi vam, glede na to, da ste po celi Sloveniji, včasih težko na 1, 2, 3 prileteti v Ljubljano, povezano je s stroški in tako naprej, da včasih je boljše, da to uredimo tudi po mailih. Toliko. Zdaj sem pa videla tam vprašanje, pa tudi dve roki. Prvo bom, zdaj pa ne vem, ok, najprej je bilo zgledati. Jernej Redek, Sindikat kmetov Slovenije. Mi vsekakor pozdravljamo, da ima država članica več pristojnosti, da lahko določa pogoje. Jaz bi se osredotočil v bistvu na dve teme in sicer prva tema je pravi kmet. Menimo, da je definicija pravega kmeta potem za celotno izvajanje skupne kmetijske politike zelo pomembna in me zanima stališče Evropske komisije v primeru, da se dobro zdefinira aktivnega kmeta v Sloveniji, da pride recimo do zniženja števila vlagateljev, se pravi števila KMG midov, ki so upravičeni, kajti zdaj imamo v Sloveniji veliko tako imenovanih kavč kmetov ali rentnikov, kateri na podlagi plačilnih pravic potem uveljavljajo ukrepe skupne kmetijske politike. Če bi dobro zdefinirali, se pravi pravega kmeta, se zna to število znižati, pa me nas zanima, kako bo Evropska komisija gledala na to, če se število vlagateljev zmanjša. Kot drugo vprašanje pa bi imel, nikjer nismo zasledili, ali Evropska komisija predlaga tudi kakšne ukrepe za prenosnike kmetijskih gospodarstev pri pomlajevanju kmetijskih gospodarstev. Za mlade kmete je veliko ukrepov,
Nikjer ni bilo pa slišati nič o tem, ali bo za prenosnike, ali bojo kakšni ukrepi, kaj bojo imeli oni od tega oziroma kaj bo z njimi. Hvala. Ja, hvala za Janez Beja, Kmetijsko-gozdarska zbornica in Zveza lastnikov gozdov. Najprej kot predstavnik Zveze lastnikov gozdov o gozdarstvu nismo rekli niti besede. Pa me zanima, kaj se gozdarstvo v tej SKP ne bo videlo, ali se pač nismo toliko dotaknili podrobnosti. Ker mislim, da je tudi gozdarstvo del podeželja in del kmetstva, tako da ne smemo tega prezreti. Bi pa, če mi dovolite, mečkem tudi samo pokomentiral, no, tole, kar je moj predhodnik, predstavnik sindikata, rekel, mlade kmete, prav je, da poskrbimo za mlade prevzemnike in vemo, da jih je itak premalo in da se ne odločajo za to, ampak res pa bo treba tudi razmisliti, kaj pa s tistimi, ki ne spadajo med mlade, pa ne bom rekel za starejše kmete, ampak ki ne spadajo v ta krog mladih, tudi za njih bo marsikdaj začeti treba razmišljati in poskrbeti, da, lejte, zelo me je veselilo, ko sem vas poslušal pa gledal slajde, veliko stvari ste ugotovili in pravilno razmišljali. Podeželje se prazni, kmetije se praznijo. Lejte, to so stvari, ki, če bi malo širše gledali, čeprav ni današnja tema, ne, je to tudi varnost, tu je tudi turizem in vse to potegne zaraščanje in neposeljenost naše krajine. Ne? Ker vemo, da zaenkrat imamo še dokaj poseljeno krajino, ampak se pa resnično zarašča. In tudi tu se hkrati sprašujem, glede na okoljevarstvenike, a veste, če se bojo kmetije nenehno zaraščale in opuščalo kmetovanje. Tudi vsi tisti metulji in ptiči bojo mogli iti nekam oziroma jih ne bo več. Pa ne govorimo o okoljskem kmetovanju, ampak o opuščanju. In resnično se mi zdi, da je veliko preveč poudarka na tem okoljskem. Pa dajmo se vprašati, kaj smo pa počeli do zdaj? A sej večina nas kmetov je okoljsko kmetovalo. Čeprav niso bile uredbe, čeprav niso bila sredstva, pa smo ohranjali okulturno krajino, pa smo ohranjali metulje, ptiče in tako naprej. Tako da resnično se mi zdi malo, bistvo bi moglo biti naslednje, da ohranjamo poseljenost in obdelanost in da ohranjamo pridelavo hrane. Te dve stvari bi moglo težiti in Evropska unija, komisija, tako kot tudi država in ministrstvo za kmetijstvo. Te dve stvari se mi zdijo najbolj pomembno in če ne bomo temu sledili, bi pa rekel tako, ne. Veliko se govori zdaj v tej uredbi, da bo država imela več pristojnosti. Ja, če jih ima več, naj pa tudi pokrije 10%, ki bo zmanjkal. Zakaj tako rečem? Lejte, mi na našo kmetijsko in gozdno površino imamo neverjetno, bom rekel, pritisk od raznih okoljevarstvenikov, potem tabornikov, pohodnikov in tako naprej. Ministrstvo za okolje želi razširiti velike zveri. Vemo, da se je v preteklem mandatu, ki se izteka, vlada sprejela večji KD na naše površine. A nazadnje bomo pa še zmanjšali sredstva. Ne vem, kam to pelje. Hvala lepa. Ja, hvala lepa, Marko Dolinar. Marko Dolinar, moram reči, da se pridružujem razmišljanju mojih dveh predhodnikov, kar nekaj idej sta mi pač vzela, ampak nič hudega. Jaz bi se vseeno navezal na vprašanje gospoda Hrovatiča, kjer nisem dovolj dobro razbral iz odgovora gospe Branke tistih 5%, 3,9 pa 15.
pa zmanjšanje glede na višji delež, ki ga imamo v povprečju z Evropsko unijo. To pomeni, da je več kot 5% znižanje v povprečju ali je to že znotraj. To je ena stvar. Naslednja stvar me zanima, omenila ste, da je razmerje pri dohodku v gospodarstvu in kmetijstvu kar velik razkorak. In del odgovora gospodi Beji je najbrž tudi to, da mladi nimajo interesa biti kmetje, ker niso izenačeni z delom v gospodarstvu. Ni dopusta, 365 dni pa pol, približno, a ne, je treba na leto delati. A veste, vsa delovna mesta, ki imajo 24-urni delovni čas, imajo beneficiran delovni staž. Mi v kmetijstvu ga pa nimamo. Imamo pa izbrano kakovost, kjer bi lahko to nam tudi plačali. In na ta način bi lahko tudi mladi imeli interes ostajati na kmetijah. Iz naslova dela 365 dni, pa brez dopusta oziroma zmenjavo staršev ali kakorkoli, da lahko ohraniš, ker denarja ne ustvarimo ali prihodkov toliko, da si lahko najameš nekoga, da ti bo opravljal delo v kmetijski proizvodni, pa predvsem razmišljam v živinorejski, ker tle res ni dopusta, je potrebno iz naslova aktivni kmet resno definirati na nivoju Evropske unije, kaj in kako in kdo je upravičen do plačil. Ne pa da, tako kot je predstavnik sindikata komentiral, imamo cel kup vlog na agencijo, kjer pa seveda pač vemo, a ne, kako je s financami. In na koncu me predvsem zanima, kako razmišljate o sami prihodnosti, če pa imamo mlade izobražene in je interes pač tak, kot je. Hočejo pa imeti tudi življenje. Hvala. Ja, bom poskušala malo pokomentirati. Veliko je bilo že dejansko, bi rekla, enih inputov, ki ste jih dali za nacionalno razpravo. Glede zmanjševanja števila kmetov, v odvisnosti od tega, kakšna bo definicija pravega kmeta. Torej, pokazalo se je, da definicija, ki je bila do zdaj, ki je bila aktivni kmet, active farmer, da je povzročala kar nekaj težav, zaradi tega je bila tudi že enkrat spremenjena na ravni Evropske unije. In seveda, zdaj se pač poskuša z definicijo pravega kmeta, genuine farmer. Gre pač za to, da ideja je v tem, da naj plačila oziroma podporo prejemajo tisti, ki se s kmetovanjem dejansko ukvarjajo. Vemo, da temu ni vedno tako. V preteklosti se je to poskušalo reševati z nekimi negativnimi listami, kdo ni upravičen, potem se je to nekako skušalo malo drugačno narediti, ampak zdaj je pač ta ideja pravega kmeta. Torej, definicija, ki je predlagana v evropski zakonodaji, je pač taka, da so to tisti, ki se dejansko ukvarjajo s kmetijstvom, ki jim kmetijstvo predstavlja vir dohodkov za preživetje in katerih aktivnost, torej kmetijska aktivnost je več kot neznačilna. Težko je pač na ravni Evropske unije iti v več podrobnosti kot to. V preteklosti se je šlo v več podrobnosti kot to, recimo z negativno listo, pa se je ugotovilo, da tista negativna lista ni ustrezala vsem državam ali pa ni ustrezala vsem situacijam ali pa da se jo je celo izkrivljalo oziroma da se je iskali lukne. Tako da definicija zdaj predlagana je, predvsem je treba razmišljati oziroma vedeti, da je definicija narejena na način, da sredstva podpora dejansko gre tistim, ki kmetujejo. Hkrati seveda
tudi tistim, ki jim, ki jim dohodek iz kmetijstva mogoče ni večinski dohodek, vendar pa kljub temu kmetujejo in zagotavljajo torej določene funkcije, ki izhajajo iz kmetovanja. Kot je razumeti, bo država članica lahko nadalje opredelila te pogoje, ki so v osnovni uredbi, in to je pač tudi ena od teh stvari, o katerih sem govorila, da bodo države članice imele torej pristojnosti, da bodo določene definicije nadalje opredelile. Tako da bo to pač stvar razprave v vsaki državi, kaj je to pravi kmet in kateri so tisti kmetje, ki so potrebni podpor z namenom torej po eni strani pripomoči svojim dohodkom, po drugi strani pa zagotavljati tiste funkcije ali pa javne dobrine, ki jih družba od njih pričakuje. Potem glede mladih kmetov. Torej, dejansko v celotni Evropski uniji je potrebna neka generacijska prenova in že do zdaj, je bil možen dodatek na neposredno plačilo, nek top-up, namenjen mladim kmetom. Tako da je kmet, mladi kmet prejel, če poenostavim, nekoliko višje neposredno plačilo v primerjavi z ostalimi kmeti. Zdaj se v bistvu ta poudarek na mladih kmetih še veča in širi, in je predpisano v zakonodaji, da mora vsaka država članica 2% sredstev iz kmetijske ovojnice nameniti mladim kmetom. Poleg tega seveda so še vedno možne spodbude v okviru razvoja podeželja. Torej država članica lahko ukrepe v okviru razvoja podeželja tudi prilagodi na način, da bo, da bodo mladi kmetje lažje dostopali do sredstev, ki so za določene namene. Res pa je tako, kot ste rekli, da za same prenosnike pa ni kakšnih posebnih ukrepov. V preteklosti je bil ukrep zgodnje upokojevanje, ki se ni izkazal za najbolj učinkovitega. Mislim, da je eden glavnih razlogov, zakaj ni posebnih ukrepov, v tem, da imajo države članice na nacionalni ravni v rokah, v svojih rokah določene politike, ki lahko na to vplivajo. Na prenos z kmeta na mlajšega kmeta, pa recimo z očeta na potomca, lahko zelo vplivajo nacionalne politike, kot so recimo davčna politika, kot so recimo penzijska politika. In davčna politika in penzijska politika so izključno v pristojnosti držav članic in verjetno je tudi to eden od razlogov, zakaj torej na ravni Evropske unije ni posebnih ukrepov za to. Zato, ker ima vsaka država članica lahko naredi svoje ukrepe, svojo penzijsko politiko in svojo davčno politiko, ki bo nekako pripomogla in stimulirala k prenosu kmetij. Potem je bila razprava tukaj o gozdarstvu, da ni bilo omenjeno, jaz se upravičujem, če ga nisem omenila, tudi mladih kmetov nisem omenila, se tudi upravičujem, ampak se pravim, toliko je stvari v zakonodaji, da včasih kakšno uide. Glede gozdarstva. Gozdarski ukrepi so v okviru razvoja podeželja. Tudi Slovenija izvaja gozdarske ukrepe v okviru razvoja podeželja in politika razvoja podeželja v smislu, kateri ukrepi so na voljo oziroma kakšne vrste intervencij so na voljo, se ne bo spremenila. Torej tudi v prihodnosti bo mogoče ali pa bodo ukrepi za gozdarstvo na razpolago. Je pa podobno, kot velja za vse ukrepe na področju razvoja podeželja, razen tistih, ki sem jih omenila prej kot obvezne, je seveda vedno vprašanje, katere ukrepe država članica izbere. In konkretno tukaj seveda gre za vprašanje. Gozdarstvo je sigurno zelo pomembno v Sloveniji.
vemo, kakšen je odstotek gozdov v Sloveniji in pač, ko se bo razpravljalo o tem, kako naprej, kateri ukrepi so potrebni, bo sigurno tekla tudi razprava o tem, kakšni ukrepi v gozdarstvu. Potem ja, je bila razprava v zvezi z, tudi z vaše strani, pa potem tudi z strani gospoda Dolinarja. Torej, opuščanje kmetovanja, mladi nimajo več interesa. Omenjeno je bilo mogoče prevelik poudarek okoljskim ukrepom. V Evropski uniji je zelo velika skrb za podeželska območja. V smislu opuščanja kmetovanja in selitve v mesta in praznjenja podeželskih območij. In ta skrb v bistvu je prepoznana že vsa leta, mislim, že zelo veliko let, in eden od poglavitnih ukrepov za preprečevanje tega so plačila za območja z manj ugodnimi dejavniki. V Sloveniji je 75% kmetijskih površin ali pa kmetijskih območij, klasificiranih kot območja z manj ugodnimi dejavniki, kjer iz drugega stebra kmetje dobivajo dodatna sredstva, torej dodatno k neposrednim plačilom. Rekli smo že, da je neka varnostna mreža so neposredna plačila, ampak v območjih z omejenimi dejavniki so torej tudi plačila iz drugega stebra za območja z omejenimi dejavniki. In ta plačila so v bistvu v smislu zakonodaje Evropske unije, je ta ukrep primarni, glavni ukrep za to, da se podeželska območja ne bi praznila, skupaj seveda z, kot sem rekla, neposrednimi plačili, pa skupaj s tistimi ukrepi razvoja podeželja, ki lahko pripomorejo k temu, da se na podeželju, da je razvoj na podeželju, da vasi ostajajo žive, da prebivalci ostajajo tam in zato je tudi pač na razpolago kar nekaj ukrepov. In tudi v slovenskem razvoju podeželja je precej ukrepov namenjenih temu, da bi se investiralo v podeželska območja, ukrepi so tudi na podlagi razvoja digitalizacije. Skratka, več ukrepov je, ki pripomorejo temu, da bi se tam nadaljevalo kmetovanje. Ne? Ampak glavni ukrepi, torej neposredna plačila, plačila za omejene dejavnike in pa neke, bom rekla, ciljne investicije v to, da kmetje ostajajo in da kmetujejo. Je pa situacija težka v vseh področjih Evropske unije, torej verjetno v območjih z omejenimi dejavniki nekoliko bolj, ampak sredstva pač so namenjena temu, da se tem območjem pomaga. Potem je pa pač potrebno skrbno proučiti, kakšna višina sredstev naj bo za to namenjena, pač koliko se da prispevati iz evropskega proračuna, pa koliko dodatno iz nacionalnega. Ja, mladi nimajo interesa za kmetovanje, ker niso izenačeni z gospodarstvom. Tukaj žal ne moram nič drugega pridati kot to, kar sem povedala, ravno zato so neposredna plačila. Neposredna plačila so pač neposredna plačila so namenjena, so pač neka varnostna mreža za to, da pač kmetje dobivajo dodaten dohodek k temu, kar prodajo na trgu. Zavedati se je treba, da je bila razprava o tem, a ćemo nadaljevati z neposrednimi plačili. Bila so tudi mnenja, da neposredna plačila niso, ne bom rekla, niso potrebna, ampak da pač niso utemeljena, da evropski davkoplačevalci plačujejo neko plačilo na hektar in zakaj bi bili kmetje tisti, ki tako plačilo prejemajo. Treba je vedeti, da je Evropska komisija zelo močno ostala na stališču, da morajo neposredna plačila ostati in je to seveda neposredno, skupaj
tudi z neposrednimi plačili. Dohodki kmetov niso take, kot so dohodki v gospodarstvu. Je pa pač to prispevek, ki ga evropska kmetijska politika lahko da. Na to je pač treba prilepati tudi druge ukrepe. Treba je vedeti tudi to, da ima Slovenija na razpolago relativno veliko sredstev za razvoj podeželja v primerjavi z drugimi državami članicami in da je treba se pač imeti v, ko razmišljamo o tem, kakšne so podpore kmetijstvu, je treba videti ne samo neposredna plačila, ampak tudi vse ostale ukrepe, ki obstajajo, ker v bistvu so sredstva, ki jih ima Slovenija za razvoj podeželja, so skor toliko velika, kot jih ima za neposredna plačila. Marjan Hren, Zveza lastnikov gozdov Slovenije. Sam trenutek, če lahko, prosim. Imam repliko, nisem dobil še enega dela odgovora, tist, kar se nanaša na gospoda Hrovatiča in moje, tista razlika, kaj to pomeni. In lahko vam samo še to rečem, da digitalizacija res prinaša, ampak, a veste, pri nas so parcele tako izkrivljene, da roboti ne morejo tega obdelati na koncu, pa rabe še kaj velik ali pa veliko površine, da se obrne. In če realno pogledamo, en robot, ki ti lahko nekaj obdela, smo zračunali, da bi rabili 250 let, da se izkoristi oziroma da je upravičen, glede na velikost slovenskih kmetij. In kaj nam potem prinaša digitalizacija v Sloveniji, se moramo vprašati. Ja, se upravičujem, res je, nisem odgovorila na vprašanje v zvezi z zmanjšanjem sredstev. Bomo še enkrat ponovili, kar smo že slišali, in sicer celotna sredstva za skupno kmetijsko politiko, za vse države članice, bo zmanjšana za 5%, od tega celotna sredstva za neposredna plačila 3,9%, pa celotna sredstva za razvoj podeželja 15%. Je pa res to, kar ste povedali, namreč razložila sem, da je treba poskrbeti za to, da bodo bodo plačila bolj pravična. Predvsem gre za to, da v tistih državah, kjer imajo zelo nizko plačilo na hektar, torej neposredno plačilo, da bi v tistih državah probali povečati plačila tok, da bi vrednost, ki jo imajo zdaj, pa 90% Evropske unije povprečja, zapolnili za pol. In ta sredstva bo treba pridobiti tako, da bo prišla redistribucija od tistih držav, ki plačujejo zelo velika sredstva, na tiste države, ki plačujejo, ki plačujejo relativno zelo nizka neposredna plačila. Tako da ja, temu se reče po učeno zunanja konvergenca, external convergence, in dejansko, torej v smislu zagotavljanja tistim državam, kjer so najnižja plačila na hektar, z namenom, da bi jih lahko povečali, je predlagana tudi določena prerazporeditev. Žal pa ne vem številke, da bi vam lahko povedala kaj več, bolj natančno. Samo to vedeti. To pomeni, da poleg minus 5 pride še nekaj minus. Tako. To je bistvo. In to je treba jasno povedati, da Slovenija ne bo imela samo 5% znižanje, ampak lahko tudi 7 ali 8. V redu. Lahko tukaj predamo zdaj besedo oziroma mikrofon za naslednje vprašanje. Ja, rekel sem Hren Marjan, Zveza lastnikov gozdov Slovenije. V naši zvezi pač zelo podpiramo, mi rečemo, ta preskok SKP-ja iz ciljev proti ciljem in zasledovanju rezultatov ciljev od prejšnjega, mi rečemo, bolj administrativnega, skladnost, neskladnost in ostalo. Bi pa opozorili z naše strani, pa saj se bomo še več pogovarjali v raznih delovnih skupinah, da seveda mi pozdravljamo večjo možnost Slovenije tu, da ureja te stvari sama. Moramo pa paziti, da ne pademo v past lastnega administriranja,
ker dejansko se je v zgodovini že pokazalo, pa ne mislim zdaj tu kritizirati, saj tu smo mi vsi Slovenci, da smo včasih bolj papeški od papeža. Bi pa rekel tudi to v odgovor mnogim, da ravno ti vrednotenje teh ciljev lahko pokaže to, kdo je tisti, ki prispeva k prehranski varnosti, kdo je tisti, ki prispeva k poseljenosti podeželja, kdo je tisti, ki prispeva k varovanju okolja. In seveda so lahko tudi tisti, ki pač jim mogoče pretežni dohodek ni iz kmetijstva, vendar je pa treba to vrednotiti in zasledovati te cilje. Bi pa imel še tri predloge za Evropsko unijo, pa tudi za Slovenijo, kolikor bo to možno implicirati pri tej perspektivi 2020+. Tam sem zasledil tudi v gozdarstvu, kot moj kolega že predhodno, pri okoljskih zadevah sem zasledil gozdarstvo, vode in vse ostalo. Dajmo dati možnost tudi kmetom, dajmo dati možnost tudi na podeželju, tistim, ki lahko sodelujejo pri varovanju okolja na tak ali drugačen način, ali je to vodovarstveno. Jaz bi za gozdove rekel, naši gozdovi so bolani na katerih področjih in če nam strokovne inštitucije ali Evropske unije ali Slovenije rečejo, kaj je treba narediti in tisti, ki želijo sodelovati, pa tudi pri naturi, naj sodelujejo in nekaj za to tudi dobijo. To je treba, ta prostor je treba odpreti tudi za kmete in lastnike zemljišč in gozdov. Drugo, kar bi rekel, je pa to, da bi pač želeli lastniki gozdov, pa da ne bi zdaj izpadlo, da bi bila ena ozka delovna skupina, mi bi želeli tudi eno tako predavanje o skupni gozdarski politiki Evrope, SGSGP, kjer bi želeli pač, da je več deležnikov prisotnih, poleg nas verjetno tudi Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije, pa Zavod za gozdove, pa tudi okoljevarstveniki in drugi. In seveda bi želeli imeti tudi predstavnika iz direktorata gor v Evropski uniji pri komisiji, da bi pač predihali tudi to. Verjamem, da bo veliko delovnih skupin, da bomo lahko tole delali. Potem bi pa dejal tudi tole, tam sem postal zelo pozoren, ko je bilo in to še bomo tudi v naši skupini pri Zvezi lastnikov gozdov Slovenije veliko gledali. Ko gledamo gospodarski vidik vsega tega, pa pogledamo trg, kot je rečeno, od vil do trga, ne, ali pa od kakega drugega orodja, mislim, da bo Evropska unija morala tukaj tudi kar dobro politiko voditi, da bodo te cene znotraj Evropske unije malo bolj primerljive tudi za Slovenijo. Potem bi še pa to rekel, zelo pomembno je, da boste imeli čim več diagramov, ki so osnova, ko boste med državami, da bomo res lahko tudi direktni uporabniki videli, kje je Slovenija. Hvala lepa. Ja, hvala. Jaz imam eno zelo preprosto vprašanje, ki mi do zdaj ni bilo jasno. Zakaj je poenostavitev, če nekaj na mestu, kar prej predpisala Evropska unija, predpiše država sama? Tukaj ne vidim neke poenostavitve posebej, ker je bilo danes in že večkrat tudi prej povedano, da IAKS ostaja oziroma cel sistem upravljanja ostaja. Če pa pretvorimo IAKS v praktično obliko, pa to pomeni administrativni in kontrolni sistem. Se pravi, vse kompletno administrativni sistem ostane in kontrolni sistem, kar vključuje tako kontrole na administrativni kot na ravni posamezne kmetije, ostanejo. Tako da ob vseh velikih besedah o poenostavitvi, jaz tukaj poenostavitve v praksi ne vidim. Mogoče je poenostavitev zato, da bo manj prepisano v Bruslo, ampak, in to se mi zdi pa naslednja zelo pomembna stvar, še vedno ostaja nadzor nad sredstvi v skladu z mednarodnimi revizijskimi standardi. To je ravno tako, kot poteka že zdaj. In glede na to, da vemo, kaj mednarodni revizijski standardi zahtevajo, ne moramo pričakovati, da bodo kontrole manj zahtevne ali manj podrobne, tudi če bo pogoje predpisovala sama država. Jaz se zahvaljujem za to predstavitev, tudi Branka ni prav nič kriva za to, kako bom zaključil, ampak mislim, da
komentar za to politiko je že mnogo let nazaj napisal Dante, ko je napisal: "Pustite upanje vsi, ki vstopate." Trunkl iz Kmetijsko-gozdarske zbornice. Mene pa zanima ena taka zelo konkretna stvar, in sicer kako bo Evropska komisija preverjala metodologijo za izračun kazalnikov, s katerimi se bodo merili cilji. Tako ne vem, ali bojo vnaprej predpisana metodologija, analitske metode ali kaj takega, ker se pač merenjem ciljev daje tako velika pozornost, in če bojo pač pogajanja, a so dosežene ali ne, mora biti pač zadi zelo znana metodologija, viri podatkov, izračuni, analitske metode. To me zelo zanima. Hvala. Ja, zakaj rečem poenostavitev, če bo država naredila vse to, kar zdaj naredi Evropska unija? Povedala sem, da Evropska komisija razume svoje predloge kot priložnost. Ene države jo bodo izkoristile v veliki meri in bojo stvari poenostavile in bojo pripravile enostavne ukrepe in bojo pripravile, spet sem pozabila, kako se reče, eligibility kriterija, upravičenost, pogoje za upravičenost, ki bodo relativno enostavni. Ene druge države bojo recimo pustile vse tist, kar imajo zdaj, tretje države bojo pa mogoče celo kaj bolj zakomplicirale, kot kar imajo zdaj zakompliciran. Tako da pač izkazal se je zdaj pač v zadnjih letih, a ne, pa kar se je poslušal kritike, pa tako. Kritike so šle predvsem v to smer, da zakaj Evropska unija vse predpiše, če ne bi bilo vse tako predpisano detalj na ravni Evropske unije, bi mi v državi stvari lahko izvedeli na enostavnejši način pa na drug način. In v to smer grejo zdaj predlogi. Predlogi grejo v to, da dejmo definirati na ravni Evropske unije sam tist, kar je res nujno, da bo ta kmetijska politika še vedno skupna. Da ne bo še vedno šlo toliko v različne smeri, da ne bo več, recimo temu, neke enotnosti politike na notranjem trgu. Hkrati pa dejmo možnost državam, da bojo postavile naprej tiste pogoje, pa tiste kriterije, pa tiste zahteve, ki jih res rabijo za to, da bo sistem funkcioniral. Zato, da bojo cilji doseženi. In iz tega, v tem vidimo priložnost za poenostavitev. Je pa res, tako kot je rekel gospod Jeranko, da sistem upravljanja, governance, ostaja enak, kot je bil. Še vedno bo treba pač zagotoviti, da so sredstva porabljena skladno z zakonodajo, da so porabljena skladno z cilji, ki jih bo država članica določila, in nadzor bo zaradi tega še vedno potreben. Ampak, če poenostavim, če mora upravičenec izvajati danes 10 stvari, v prihodnosti bo pa to poenostavljeno in bo moral zagotoviti samo še 6 stvarem, bodo pač tudi kontrole lahko lažje, enostavnejše in hitrejše. Potem pa še vprašanje metodologije za izračun kazalnikov. Sami kazalniki, torej output, result pa impact indikatorji, torej osnovni kazalniki bodo navedeni v zakonodaji sami. Glede same metodologije pa analitskih metod pa tako naprej, bo delo, bom rekla, še vedno potekalo na način, kot je potekalo do zdaj. Ne? Do zdaj smo imeli Common Monitoring and Evaluation Framework, CMEF. Tudi v prihodnosti bo še vedno nek tak okvir, ne?
v okviru katerega bo pač prišlo do pogovorov o tem, kako pripraviti metodologijo, kakšno metodologijo uporabljati in tako naprej. Samo da se to ne bo več imenovalo CMEF, ampak se bo imenovalo PMEF, ker bo, ne bo več Common Monitoring and Evaluation Framework, ampak bo Performance Monitoring and Evaluation Framework. In v bistvu nekaj že bo, že bo v sami zakonodaji, ne, tudi v izvedbenih pa v delegiranih aktih, ampak vse pač ne. Ampak ravno zaradi tega se v okviru tega PMEF ja, potem organizirajo redni sestanki v Bruslu, obstaja tudi posebna internetna stran, kjer so informacije o tem, kako se pač lotati vrednotenja in pač celotne metodologije v zvezi z vsemi kazalniki. Tako da v bistvu bo zelo, na zelo podoben način, kot je, kot je sedaj. Samo sodelovanje in izmenjava informacij in kako zadeve pripraviti. Hvala lepa. Zdaj pa samo trenutek, ker nas mora državna sekretarka zapustiti, bi najprej dala nje besedo, na to pa lahko nadaljujemo z vprašanje naprej. Državna sekretarka, prosim. Ja. Najprej lepo pozdrav tudi v mojem imenu, pa mi dovolite samo, da na kratko odgovorim to, kar je, kar je bilo prvo vprašanje strani državnega svetnika Tomažiča, ne vem, če je še tu, ko je spraševal o pripravljenosti. V pravo državnem svetu smo že imeli v petek prvo razpravo o skupni kmetijski politiki. Državni svet, komisija državnega sveta nas je zaprosila za predstavitev zakonodajnih predlogov in tudi prvo oceno. To smo naredili, da smo tudi kratko pisno gradivo in na predlog članov komisije bo tudi ta, bo ta tematika obravnavana tudi na plenarnem zasedanju državnega sveta v začetku julija. Ampak to je direktno odgovor njemu in kot predstavniku državnega sveta, sicer pa je ključno, kaj smo naredili na različnih ravneh. Eno je ta čisto politična raven. Ta vlada, sedanja vlada je seveda v odhodu, vendar je še s polnimi pooblastili sprejela stališče do nove finančne perspektive. Takrat jasno povedala, da se da zagovarja ne znižanje nominalne višine sredstva za skupno kmetijsko politiko. Predlog komisije je, kot ste slišali, in smo se tudi v, kot vlada odzvali na ta finančni predlog novega proračuna, ki je bil 2. maja objavljen, na način, da smo pač zelo ostro se odzvali na to prekomerno znižanje za razvoj podeželja in celotno znižanje. In to je tudi seveda vladno stališče, ne samo stališče ministra, da smo lahko podprli zahtevo Francije za neznižanje, no, ne znižanje sredstva za skupno kmetijsko politiko, zavedajoč se seveda, da ob manjšem evropskem proračunu in drugih nalogah to drugače ni možno, proračun je tako kot vsak proračun, kot vsaka denarnica, je najbrž rešljiv samo z bodisi znižanjem na drugih, na drugih področjih ali pa z povečanimi prispevki vplačili v proračun. Kamor petak mi države članice prispevamo. Potem, zdaj ključno je seveda, da nova vlada ohrani isto stališče in, in to stališče zagovarja v nadaljevanju finančnih pogajanj. Drugo, kar je, mi smo dali ocen sedanjo skupno kmetijsko politiko in njene ta sistem, ki ga imamo zdaj, se pravi, kako imamo implementirana neposredna plačila programa zvoja podeželja, ciljno pač kot v okviru ciljno raziskovalnega projekta, ki je bil v enem delu že javno predstavljen, bo Portorožu, brez takrat še brez kakšnih rešitev ali pa predlogov rešitev za naslednjo obdobje, se računam, da bo v zaključnem projektu, v zaključni nalogi to predstavljeno in takrat bomo to imeli predstavitev za širšo javnost. To kot, zato, da bi boljše razumeli sedanjo situacijo, da bi se lahko boljš odzval za prihodno politiko. Imeli smo tudi delavnico lani, kar tako celodnevno delavnico z deležniki in tudi številne druge aktivnosti, da bi se pripravili na novo perspektivo. Razpisanih imamo tudi nekaj ciljno raziskovalnih projektov, zato, da bi pridobili boljše podatke
boljše podatke, ki jih rabimo pri pripravi ukrepov za skupno kmetijsko politiko. To je zdaj z te politične pa strokovne ravni, kako pripravljamo podlage, drugo je pa seveda to usklajevanje z deležniki, v čemer je pa Tadeja povedala, kako bo teklo. Najbolj pomembno je hitra odzivnost. Jaz bi rekla, da na podlagi izkušenj v prejšnji perspektivi je bilo tako, da je strani da smo imeli težave tam, kjer nismo dobili pravočasno odziva ali pa nekega inputa ali pa nekih predlogov. Tudi strani nevladnih organizacij včasih bilo šele potem, ko je bilo v bistvu že nek model ali pa neka odločitev sprejeta. Ampak to smo potem tudi po mojem reševali skupaj. Zdaj povedala bi še to, da kar se tiče, da smo tudi v dosedanjem procesu in v tem prvem odzivu, ki je bil strani ministra sicer že predstavljen, zaznali vsa ključna tveganja, ki bomo morali v nadaljevanju pogajanj nasloviti. Prvi je res sredstvo za razvoj podeželja, tudi za neposredne plačila, ampak predvsem za razvoj podeželja, sploh upoštevajoč, ker danes v razpravi ni bilo dosti izpostavljeno, ampak vendarle, če bo program razvoja podeželja, moral imeti tudi ukrepe za obvladovanje tveganj, ki jih zdaj nimamo z tega programa, pa so kar dragi. Če bom naj naslovil širše naloge za svetovalno službo, kot so zdaj, in če slučajno ne bi se vštevala v okoljska plačila, v plačila za OMD, v tiste odstotek 30%, potem, in upoštevajoč to, da je na prvem stebru več zahtevnejša tale pogojenost, kar pomeni, da bo še težje nasloviti okoljske ukrepe, ker bo standard višji, a ne. So to neka tveganja, ki jih jaz že zdaj vidim, sploh pri manjšem proračunu za program razvoja podeželja. Delno se to na celotnem programu ne bo poznalo, zaradi tega, ker bo Zahodna Slovenija razvita in bo delež sofinanciranja v teh javnih sredstvih za strani Evropske unije manjši, kot je zdaj, kar pomeni, da bo morala država več prispevati javnega deleža in se bo ta izpad delno kompenziral, bo pa s tem bolj obremenjen nacionalni proračun. Tveganja, ki so druga, še je bilo že izpostavljeno strani direktorja agencije glede administrativnih poenostavitev, ki ne bojo nujno določeni sistemi za nas ne pride upoštevajo ravno zaradi teh majhnih in razdrobljenih parcel, to so bile izpostavljene, Sentinel pri nas ne zagrabi, ker so parcele premajhne in je njegova natančnost premajhna, glede na dopustna odstopanja, tako da mi, je to mogoče preveč tehnična razprava, ampak mi izpostavljamo, da določene poenostavitve, ki jih komisija zelo izpostavlja, kar se tiče kontrol, ne bojo prišli upoštev, če ne bojo ti sistemi v bistvu uporabni za vse, se pravi, da za primer majhnih parcel pa razdrobljene strukture bi te kontrole ne smele veljati ali pa bi morala biti večja odstotkovna odstopanja. Jaz se strinjam, da je veliko tveganje, da si bomo sami zadeve zakomplicirali v tistem deležu, kjer imamo večjo subsidiarnost, pa to ne zato, ker bi bili bolj papeški od papeža, ampak ker imamo, eno je to objektivno dejstvo, da imamo zelo različno strukturo, različne regije, različne sektorje, od zelo majhnih kmetij pa parcel do velikih posestov in to našo politiko zelo diverzificirali, pa naredi zelo različne ukrepe, kar je potem tudi administrativno in za kmete dosti težko. Jaz bi upozorila še na eno tveganje, ki ni bilo s strani drugih izpostavljeno, ampak jaz ga vidim, in sicer ta subsidiarnost, to možnost, da država odloča o večjem deležu vprašanj, v nasprotju s tem je pa ta zahteva, da so določene obveze v prvem stebru pri neposrednih plačilih obvezne, recimo za ekosheme, pa upoštevanje plač pri zniževanju plačil, kot do zdaj je bilo opcijsko, pa tudi ta ekosheme oziroma to, zdaj tega ni bilo, ampak je bilo tisto za območje z omenjenimi dejavniki, je bilo neobvezna, ne, zdaj pa ekosheme je obvezna.
Potem tudi obveznost redistributivnega plačila, ki ga mi do zdaj nismo upoštevali, pa je pa do zdaj obvezna, prostovoljna je zdaj obvezna, pa smo že zadnjič ugotovili, da v strukturi, kjer imamo 95% kmetij pravzaprav majhnih, ni mogoče doseči enega pametnega učinka, tako da, ampak to so že precej tehnične stvari. Naj zaključim, da nas čaka zelo težko, mislim, zahtevno delovno obdobje in več, ko bomo naredili že na samem štartu, bolj kot se bomo na samem začetku rekli angažirali v smislu zbliževanja stališč tudi med deležniki, da bomo imeli bolj jasne stališče že na samem začetku. Lažje bo določena ponastavitev, se kaže recimo v tem, da bi odpravili plačilne pravice, kar ima sicer posledice pri višini plačila, ne, in pa enotanju plačil, ampak bi tudi pomenila določena ponastavitev, skratka priložnosti za ponastanovitve so, je pa res, da manj, ko imaš ukrepe, bolj, ko imaš enostavno ukrepe, večje spremembe na individualni ravni določene kmetije lahko to prinese in zmeraj se tehta, ali bo v bolj enostavno ukrepe in lažje izvajanje in tudi lažje razumevanje strani kmetov, ali pa izkoristiti vse, kar evropski predpisi omogočajo, pa imeti ene zakomplicirane ukrepe in teže spremljanje. Tako da hvala lepa še v mojem imenu kolegici Branki za to, da je bila z nami. Jaz imam zdaj nujen sestanek ob enih, tako da vas zapuščam, ampak se ostaja tudi direktorica, če bo še razprava in mi se pa tudi še vidimo v kakšni drugi priložnosti. Hvala še enkrat, Branka. Adio. Hvala lepa. Zdaj dva vprašanja. Sem videla, eno je bilo na tisti strani, pa še tukaj je bilo eno vprašanje. Ja, izvolite. Ja, hvala za besedo. Branko Virak, prihajam iz gospodarske zbornice, sem predstavnik kmetijskih podjetij v gospodarski zbornici in na tej današnji lepe predstavitvi žal je bil en slajd malo bolj črn, oziroma je na njem črn scenarij, s katerim se glih podjetja ne strinjamo, oziroma bomo probali predvideti, da v Evropskem parlamentu ne bi prišlo do tega, kajti znižanje nad 60 tisoč oziroma 100 tisoč končni limit na upravičenca je moteče. To predstavlja, ne vem, več kot 10-kratno znižanje, na primer, kar vprašanje, kakšna kmetijska dejavnost bi lahko iz danes na jutri to prenesla. Zato imam tri vprašanja. In sicer prvo, a to gre za znesek na upravičenca iz obeh stebrov, se pravi neposredna plačila in okoljski programi, ali je ločeno, to je prvo. Drugo, bo obstajalo kakšno prehodno obdobje, je komisija v tej smeri kaj razmišljala, se pravi prehodno obdobje, da bi to postopoma se zgodilo, in pa ali je komisija tudi razmišljala v tej smeri, da bi bili pa postavljeni limiti navzdol, ne samo navzgor. Se pravi od zdajšnjega znižanja, ne vem, tam sem videl na enem slajdu znižanje do maksimalno za en ukrep 25%, se mi zdi, navzdol. A bi bilo to znižanje tudi predvideno pri obsegu na upravičenca? In pa še tretje vprašanje. Mi, ki smo malo starejši, se spomnimo tega, gospa Tometova, najbrž se vi tega ne, 10-15 let nazaj je bil enak poskus v Evropski komisiji in je hitro so potem odstopili od tega, ker vemo, da to hitro povzroči deljenje subjektov. Ja, hvala lepa. Je že prej odgovor. Se upravičujem, ker se še enkrat oglašam, ampak moram pokomentirati, ker je gospa Tometova govorila, kako so sredstva za podeželje oziroma za neopuščanje kmetovanja. Ne? Pa bi vas rad seznanil, zdaj jaz verjamem, da veste, ampak kljub temu, bolje dvakrat kot nikoli, da smo v prejšnji, sedejšnji perspektivi na OMD zgubili od tam 15-45% sredstev. Tudi zato, ker se nismo mogli vključevati v te nove programe, ker če želiš imeti proizvodno, ne moreš iti v ta ekološki program.
In obojega ne moreš imeti. In ker smo se odločili, da bomo imeli raj rejo, kot pa te programe, smo tudi do 45%. Tako da tisto, kar je tudi prej gospod Dolinar govoril in tudi jaz o mladih, da zapuščajo, se moramo zavedati tudi o teh sredstvih. In si želim, da bomo te sredstva saj nazaj dobili. Tudi krave dojilje. Hvala. Hvala lepa. Zdaj, mogoče še to, kar je gospod Virak komentiral, omejevanje, prehodno obdobje in pa spodna meja. Torej, 100 tisoč zgornja meja za neposredna plačila. Razvoj podeželja je tukaj ločen. Ali se razmišlja o kakšnem prehodnem obdobju? Torej, zakonodajni predlogi mislim, da nimajo prehodnega obdobja. Sem pa slišala, da so ministri v razpravi že omenili tudi eno varianto za prehodno obdobje. Vprašanja za limit na vzdolj moram reči, da nisem zastopila 25% minimalno, tako da to ne moram komentirati. Kar zadeva to, da so te ideje že bile, res je. Torej razprave ali pa kritike na temo, da gre do sredstva velikim gospodarstvom, ki morda vseh teh sredstev ne bi ravno toliko potrebovala tudi zaradi ekonomije obsega. Te kritike so že dolga leta stalno prisotne. Dejstvo pa je, da so evropski davkoplačevalci čezdalje bolj kritični do tega, kam grejo sredstva in zakaj so namenjena. In da je pač Evropska komisija v vseh analizah in na podlagi vseh rezultatov razgovorov pač predlagala ta ukrep. Tudi bom povedala, da je Evropska komisija interno dolg cajta razmišljala, ali naj to predlaga ali ne. V končni fazi je padla odločitev, da se to predlaga. Je pa tako, kot ste tudi vi rekli in kot sem tudi sama že poudarila na začetku, države članice in Evropski parlament so tisti, ki bo odločili, ali ta meja ostane, ali bo meja kakšna drugačna, ali pa mogoče sploh ne bo. Ampak zavedati se je treba, da državljani pač težko razumejo, da gre do sredstva tistim, za katere državljani menijo, da jih morda ne potrebujejo ravno toliko, kot jih prejemajo. Ker niste razumeli tisti del. Ne? Zaradi tega sem jaz ravno mislil spodnji del, ne? Spodnji limit, znižanje. Ja, se strinjamo z nekim normalnim znižanjem, ne pa tako drastično. Ne? Se pravi, da na mestu 100% dobiš sedaj 5 ali 10%. To je malo preveč. Ne? Zato sem vprašal, če je predviden. Ne? Ker v prejšnji perspektivi je bilo tudi znižanje, da se ne sme pod tisti določeno mejo znižati. Ne? V tem primeru, če bi bilo znižanje, ne vem, do 25%, ne? Znižanje, ok, se strinjamo nekako, ne pa za 95%. Nad 100%, torej ne popolnega ukinjanja, ja, ampak da bi vseeno nek odstotek lahko dobili, prejemali. Ja. Postopno. Postopno znižanje. Ja. Hvala. Ja, še eno vprašanje. Mislim, da danes nismo kaj zelo veliko o tem govorili, bi pa prosil, moče malo pojasnilo. Rečeno je bilo, da se tudi na nivoju politik, da se bodo tudi na nivoju politik spremljali horizontalni cilji. Tukaj direktno mislim na trenutno izvajanje CLLD-ja. Zdaj v okviru CLLD-ja se nekako povezujejo trije skladi. Spravi, ali je v novi perspektivi predvideno kakšno drugačno širše povezovanje različnih skladov, različnih politik, oziroma ali bo to povezovanje potrebno definirati že v samem strateškem dokumentu, oziroma nasplošno, če lahko malo pojasnite ta del, ker po moje predvsem v smislu ukrepov razvoja podeželja se tukaj stvari zelo, zelo navezujejo, lahko pa tudi omejujejo. Moram pa povedati, da v trenutnem programskem obdobju to sodelovanje različnih skladov, različnih politik dejansko pomeni kar veliko težavo. Kar veliko težavo, tako predvsem v smislu administracije, manj vsebinske, ampak v smislu administracije in za
zadoščenje vseh zahtev je to kar velik problem. Se pravi, slovenski lasi imajo iz tega naslova kar velike težave. Ja, hvala lepa. Dejansko, kot ste omenili, v strateškem načrtu bo potrebno tudi opredeliti, kako se politika navezuje na ostale politike, torej mislimo predvsem kohezijske strukturne sklade, in torej z namenom preprečitve dvojnega financiranja, da bi bili podobni ali pa isti ukrepi recimo v kohezijskem skladu ali pa v strukturnih skladih in istočasno v programu razvoja podeželja. Pravila, ki se nanašajo na strukturne sklade, se pa v veliki večini ne bodo upoštevala za ukrepe razvoja podeželja, razen določenih, torej nek del se bo upošteval, nek del pa ne. Žal pa moram reči, da žal ne poznam tako dober zakonodajnega predloga, da bi lahko bolj natančno povedala, kaj se bo iz te pač, recimo, finančne uredbe, ki je za sklade, za ostale sklade, kateri elementi se bodo upoštevali tudi v okviru razvoja podeželja. Bo pa še vedno določena prepletenost v tem smislu, da torej določen sistem, ki je vzpostavljen za strukturne sklade, v smislu pravil, se bo delno izvajal tudi za razvoj podeželja. Ne pa v celoti, ker je bila razprava tudi o tem, da bi se morali v celoti, a ne? In to je Evropska komisija, pač predno je prišla s predlogom, se odločila, da ne, razen določenih elementov, ki pa žal ne poznam toliko dobro, da bi lahko povedala, kjeri. Bo pa treba v strateškem načrtu povedati, tole bomo financirali iz razvoja podeželja, tole bomo pa financirali iz drugih skladov. Seveda v primeru, da bo analiza, ki bo v strateškem načrtu, pokazala, da so potrebe. Recimo, če dam en konkreten primer, so potrebe za broadband v podeželskih območjih. In potem bo treba opredeliti, če je potreba identificirana, bo potrebno opredeliti, ja, financiralo bomo z ukrepom razvoja podeželja, ali pa ne, potreba je bila izražena, ne bomo jo financirali z ukrepi razvoja podeželja, ker jo bomo financirali z drugimi sredstvi. Se pravi, če bo v analizi, če bojo potrebe izražene, tiste potrebe je potem tudi nekako treba spremeniti v cilje, pa povedati, kako bomo cilje dosegali. Ni pa nujno, da bodo vse potrebe, ki se bojo pokazale za podeželska območja, da se jih bo potem tudi naslovilo z ukrepi razvoja podeželja. Mogoče se jih bo naslovilo z drugimi ukrepi in to bo treba napisati. To je pa težji del. Ja, še eno vprašanje, potem pa predlagam, da zaključimo, kaj te dvorano imamo do ene ure. Doris, izvolite. Okvirjem, nekako, če odštejemo inflacijo, 12% znižanja, nekako v realnem stanju. Pa me zanima, če ne pričakujete zdaj, da bo ta konkurenčnost kmetijstva, pa tu zdaj slovenskega sigurno, na splošno evropskega, padla pod povprečje in bo torej spomenilo neko krizo v kmetijskem sektorju. Zanima, mislim, drugače pa naj še povem, da se strinjamo z vsemi temi polemikami glede mladih kmetov in pa izhoda starejše generacije kmetijstva. Torej, to je zdaj nekako prevaljano na države članice, pa me zanima, ali vseeno ne mislite, da bi to bilo potrebno, glede na to, da je to evropski generalni problem, da bi bilo potrebno tudi tu mogoče malo več usmeritev s strani Evropske komisije, če je to predvideno, torej, da bodo tudi tu neke strategije oziroma cilji, ki bo država mogla implementirati. Ja, torej zanimiv komentar, ali manj sredstev za kmetijstvo pomeni manjšo konkurenčnost kmetijstva. Zdaj, glede na narejene analize, ki so bile, a ne, se sem povedala, da so bile narejene ocene učinka,
pač vse opcije, torej pregledanih je bilo več opcija, ne, kaj bi se dal, tudi opcija ne bo več neposrednih plačil, pa tako naprej, ne, v teh ocenah učinkov. Tako da to, kar je predlagano, je pač najboljši nabor tega, kar je prišlo ven iz ocene učinkov. Zdaj, vnaprej napovedovati, ali bo zaradi tega konkurenčnost evropskega kmetijstva nižja, zato ker bo manj sredstev, je bi bilo zelo nehvaležno. Ne? Predvsem je treba iti v smer, da bodo te ukrepe prinesli tudi modernizacijo kmetijstva, pomladitve v kmetijstvu, torej neko malo hitrejšo spremembo, generacijsko spremembo, kot se je dogajala do zdaj. Skratka, da bo tudi iz tega vidika, iz vidika modernizacije pa pomladitve, pa teh ukrepov, ki obstajajo, tudi povezovanja zelo dober komentar, torej več povezovanja, več možnosti izmenjave informacij, tudi več možnosti profitiranja od znanstvenih raziskav pa tako naprej, ne, da bo na podlagi tega seveda kmetijstvo lahko prosperiralo še naprej, ne, kljub temu, da bo nekoliko manj sredstev, ampak ravno zato imamo pa take ukrepe predlagane in si želimo, da bi bili torej tudi izvedeni in izbrani v državah članicah, v tistih primerih, ko jih države članice izberejo, da to ne bo vplivalo, mislim, da bojo manjša sredstva kompenzirana z nekim samim napredkom v kmetijstvu, z inovacijami, z modernizacijo, pa s tem, da bi se mladi več odločali za kmetovanje in s tem prinesli nov veter in novo energijo. Potem vas pa zanima, če bo kaj več usmeritev glede mladih kmetov pa generacijske spremembe ali pa pomladitve. Torej, kot rečeno, ideja je ravno v tem, da bi bilo manj usmeritev. Zato, da bi države članice lahko naredile ukrepe takšne, kot najbolj pašejo v tisto okolje, kjer so. Zakonodaja bo pač podala, daje informacije o tem ali pa predpisuje, kateri ukrepi so na razpolago. Povedala sem, da obvezno mora vsaka država članica porabiti 2% nacionalnih sredstev, ki jih ima za kmetijstvo, za mlade kmete. Zdaj, da bi bilo pa kaj zelo naprej predpisan, poleg tega, kar je že zdaj, to pa ne. Kot rečeno, države članice morajo torej ugotoviti, na kakšen najboljši način, glede na njihovo državo, bojo ta 2% sredstev porabile, a ne? Ker se jih da porabiti na različne načine. Da se jih porabiti z top-upom, se pravi dodatkom na neposredno plačilo, da se jih porabiti z nekim pavšalnim plačilom, da se jih porabiti z ukrepi v razvoju podeželja in to mora pač vsaka država ugotoviti, kateri bojo tisti ukrepi za mlade kmete konkretno, ki bojo najbolj zagrabili. Hvala lepa. Zdaj, moje vprašanje, eno je še bilo v bistvu, ampak verjamem, da na to ne bo možno odgovoriti, kako se bo teh 10 milijard, ki so bile izpostavljene, da so namenjene za znanost, odražalo posredno v kmetijstvo. To v bistvu, če je mogoče odgovor na to. Ja, na raziskave, za raziskave mogoče imamo tukaj le kakšnega predstavnika iz raziskovalnih institucij, ki bolj vejo, kako se sredstva porabljajo. Ampak, že sedaj obstajajo mehanizmi, ki so bili predvsem narejeni v prejšnji finančni perspektivi. A ne? Gre zdaj predvsem za to, da bo na razpolago veliko več sredstev, kot jih je bilo zdaj. V okviru obzorje Evropa, kot se bo zdaj to imenovalo pod letu 21, skratka Horizon Europe, so razpisani številni projekti. In v okviru te projekti, torej raziskovalni projekti. S temi pač 10 milijardami bo mogoče financirati veliko več projektov, ampak seveda to ni dovolj. Važno je, kako rezultati projektov, kako rezultati raziskav pridejo do uporabnika, recimo do kmeta.
In za ta namen je bilo že vzpostavljeno Evropsko inovacijsko partnerstvo. In v okviru tega partnerstva je ustanovljenih več operativnih skupin, kjer sodelujejo glede na temo, a ne, te operativne skupine so potem na temo, kjer sodelujejo v teh operativnih skupinah tako znanstveniki, kot tisti, ki prenašajo znanje, kot predstavniki uporabnikov, a ne, kmetov. In v bistvu je ideja v tem, da po eni strani dajmo raziskovati, dajmo pogruntati nove stvari, po drugi strani pa v okviru teh inovacijskih partnerstev te rezultate teh raziskav razširjati in konkretno, da bojo prišle, recimo temu, do vsake države, pa recimo temu, do vsake svetovalne službe v državi in da bo potem svetovalna služba naprej lahko podajala, recimo na svete, informacije končnim uporabnikom, torej kmetom. Torej, pristopi ne bojo nič novejši, kot jih že imamo. Gre predvsem za to, da bo več sredstev za raziskave in pa da bo še okrepljeno to sodelovanje, da za ves ta pretok informacij od raziskav do končnih uporabnikov. Hvala lepa. Zdaj pa mislim, da smo izčrpali vprašanja, ki so privrela na dan ob prvi predstavitvi, uradni predstavitvi zakonodajnih predlogov. Jaz bi se še enkrat zahvalila gospe Branki Tome za res izčrpno in tudi, da se je samo za to pripeljala v Slovenijo in nam to iz prve roke predstavila. Zahvalila bi se vam, da ste se udeležili današnjega posveta, da ste sodelovali aktivno tudi v tej razpravi in vas skrati povabila k temu, da proučite zakonodajne predloge, ki ste jih dobili. Predvsem apeliram na nevladne organizacije, da oblikujete svoja stališča, ki jih boste morala z nami uskladiti tekom v roku enega meseca za pripravo stališč do teh zakonodajnih predlogov. Seveda smo odprti za vse pobude, vendar vsaka izjema pomeni dodatno komplikacijo. Zato si želimo, da najprej uskladite stališča znotraj nevladnih organizacij, zastopate vse svoje predstavnike in potem z izoblikovanim stališčem pridete do nas. Ne želimo si situaciji, da bomo reševali probleme posameznikov. Titanik je vedno težko krmariti, to smo videli sedaj v tem obdobju. Težko ga je vrteti za enega, drugega in slalom voziti, to ne gre. Ti slalom lahko pelješ, kadar si vitek in hiter. Tako da tukaj bi res apelirala, da imate stališča za vse svoje člane, ne predvsem za posameznike, zagotovo bodo same po sebi prišle na plan tudi izjeme, ampak tega seveda si želimo manj, kajti to pomeni komplikacijo in zakomplicirane sisteme. Seveda, kar si želimo, kopa kožeka, želimo si tudi mi videti vaša stališča, zato da bo Slovenija navzven delovala usklajeno. Tudi mi bi se priporočali, da usklajujemo stališča oziroma da nas informirate o gradivih, ki jih boste vi obravnavali na svojih delovnih telesih. Skratka, toliko je za zdaj, za pred počitnicami. Gradivo vzamte zraven, dobro ga proučite in kmalu bomo začeli tudi z delovnimi skupinami, kjer ste tudi vi, posamezniki, člani teh delovnih skupin. Hvala lepa, hvala mojim sodelavcem, da so vse to pripravili in pa kot rečeno, posnetek dogodka boste lahko videli in si zavrteli preko naše spletne strani. Ravno tako bodo dostopni tudi slajdi in pa zakonodajni predlogi. Hvala še enkrat, nasvidenje.